Tri ure hoda za pustno nedeljo leži vas, pa ji pravijo mesto. Sredi vasi se cedi rjava mlakuža, ji pravijo potok. Ob obeh krajih mlakuže stoje koče, jim pravijo hiše. Dve, tri hiše imajo nadstropja, takim hišam pravijo graščine. Ime je vasi Butale. Butalci so gadje. Tisto leto, ko sta bili dve kravi za en par, so se butalci skregali s pametjo, pa so zmagali butalci. Kaj mislite? In ne pamet. Takšni so. Bili so imenitnega rodu. Imeli so stara pisma, in če se jim ne bi bila izgubila, in če bi jih znal kdo brati, tako bi ostrmel, da bi sedel kar v znak, kajti pravijo, da je stala v teh pismih beseda, da sega rod butalcev noter do Adama v paradižu. Prvi, ki se je bil preselil v sedanje kraje, je bil neki Kozmijan Buta. Tam, kjer je živel poprej, mu ni ustrezalo podnebje, prevroče je bilo. Mož je bil bolj slab v računstvu in se je rad motil v številu svojih ovac. In je imel to slabo navado, kadar ga je kdo prijel, naj vrne ukradeno ovco, da je z glavo butal kakor kozel in je marsikomu nalomil rebra. Sosedje so ga zavidali, pa se jim je po noči umaknil izpred oči in si je za spomin in pleme s seboj vzel nekaj parkljev iz vsakega hleva in kar k parkljem spada. Pa niso sosedje iskali ne njega, ne parkljev, nego so bili zadovoljni, da so se tako poceni odkupili. Privadil se je Buta novemu kraju, imel je obilo družine in so bili vsi tistega talenta, da so jim grablje bolje služile kakor vile. Ohranjena so nam imena prvorojencev iz Butovega rodu in je vsak imel svoj prijazni priimek. Kozmijan Buta je imel sina prvorojenca Fido Kljukca. Fido Kljukec je imel sina Francota Turkavidov. Francot Turkavidov je rodil Gregorja Brezhlačnice. Gregor Brezhlačnice je rodil Laudona Štimanega. Ob času Laudona Štimanega so štele butale že 30 koč in je Laudon Štimani imel najdaljšo in najbolj košato brado izmed vseh občinskih mož. In se ni šprinca Marogla prav nič premišljala, nego je naravnost zlezla vanjo in je bil Laudon Štimani izvoljen za župana. Če je namreč res, kar pripovedujejo Tepančani. Tepančani pripovedujejo, da rede v butalah občinsko uš in kadar volijo župana, sedijo bradači okoli mize, na njo deno občinsko živinče in v čigar brado zleze, ta je župan. Uši pa, da je ime Šprinca Marogla, ima v pisarni svoj hlevček in prihajajo mestne device vsak dan druga in si jo deno za 2 uri v glavo. Seveda, Tepančanom ni vsega za verjeti. Tepančani niso dosti manj, nego hribovci in jedo ovseni kruh, zato jih zmerjajo za ovsenarje. Ob nedeljah prihajajo v butale po beli kruh in se vračajo potem vsak s hlebcem pod pazduho v svoje klance. Zato jim pravijo tudi hlebčarji. Stiskači so. Sol tim ne gre izpod palca, še v krčmi bi radi odtrgavali, ko plačujejo vino.
Butalci jih zaničujejo in imajo zunaj vasi mlin, v mlinu so stope, pa so naučili še stope, da oddaleč že oznanjajo: Tepančan gre, pahni ga, tepančan gre, pahni ga. Če je pa dosti vode, hite stope. Pahni tepančana, pahni tepančana, pahni tepančana. Tepančani pa tudi ne molče in so spravili v svet prečudne vse historije o butalcih, kakršne bomo še slišali. Imenitni Laudon Štimani je rodil še imenitnejšega Gregorja Copatko, čigar kravo je doletela slava, da so jo poklicali na samega carja Presvetli dvor. To se je zgodilo tako, da sta one dni živela dva zvezdogleda, pa sta bila že tako učena, da sta vedela 24 ur prej, kakšno bo vreme, in sta bila tako obrajtana, da so se carji in vladarji zanjo kar tožili v čigavi deželi, da bosta delala pratike. Pa jo je pot pripeljala skozi Butale, in ker se je mračilo, sta se ustavila in prosila Gregorja Copatko prenočišča. Gregor Copatka ju je žugal za popotne bukvice in žveplenke in jima potem dovolil na seno in preden sta šla spat, sta še pogledala za vreme. Rekla sta: nocoj vreme ne bo ostalo, vihar bo in dež. Gregor Copatka je odgovoril: pa ne bo, nocoj bo pohlevna noč. Res je bila. Zvezdogleda sta se čudila in sta drugo jutro vprašala gospodarja, od kod da je vedel, kakšno bo vreme. In je Gregor Copatka odgovoril in dejal: mene moja krava ni še nikoli opeharila. Odkar jo imam, kadar se obeta dež ali vihar, vsakikrat s paše pride domov. Sinoči je ni bilo, pa sem takoj vedel, da bo pohlevna noč, kakor je res bila. Zvezdogleda sta se spogledala, potem sta rekla: carji in vladarji se za naju tožijo, kateri bo naju dobil, pa naju je ugnala krava. In se je prvi kar sam pri tisti priči zaklal s peharjem, drugi pa je obupal in dejal: tudi ene ure več ne bom zvezdogled. Glas o Copatkovi kravi pa se je raznesel po svetu in ko je car izvedel o njej, je morala preden in je dobila službo dvorne pratkerice in so vse butale se grele v žaru njene milosti. Gregor Copatka je rodil Bendo Cigana, Bendo Cigan je rodil Jureta Pismouka. Za njegovi dni je pri Butalih razsajala kruga krive vere in je Jureš Pismouki bil njen mežnar. Žena ga je rotila in spreobračala, z lepo in z grdo, ne beseda ni zalegla, ne palica. Pa je neko jutro drobna ptička sedla na okno in prelepo zapela in žena je razumela njeno petje in se je glasilo petje tako: paternošter daj decu klobaso. Zapomnila si je ptički nauk in ko so klali, je v krvavo klobaso zamešala jagode paternoštra in je narezala vmes debele kose slanine, da je gladko šla možu klobasa po gobtu. Pa ko je snedel klobaso s paternoštrom, ga je vest silno pričela črvičiti, bridko se je gresal in se spreobrnil. Spreobrnil se je Jureš Pismouk in potem rodil Anžeta Meketača, na široko znanega po kozi, ki so pravili o njej, da je dajala vsak dan 7 rešet mleka. Sam sodnik iz graščine si ni mogel kaj, nego ga je ustavil na cesti in vprašal: no, oče, ali ste že prodali tisto kozo, ki daje po 7 rešet mleka? Pa se je Anže Meketač potuhnil, kakor bi ne poznal gospoda, in je odgovoril: prodal, prodal, davno prodal, tja čez mejo. Tam se je obrejila in je storila osla, ki ga imajo zdaj v graščini za sodnika. Pa srečno, gospod! Anže Meketač je rodil Matevška Žlamboro,
ki je bil po krivem obrekovan, da je hruške okradel, pa jih ni bil tisto pot. Ono leto so imeli v Butalah veliko tepk, pa niso vedeli drugam z njimi, nego so jih zmetali v zapuščen vodnjak. Tam se naj zmede. Ko je prišel čas, so jih šli iskat. Pet mož jih je bilo in so ukazali Matevšku. Tebe volimo, noj skoči noter, nam boš medne hruške ven metal. Skočil je in je bil vodnjak globok, precej vode se je bilo v njem nabralo in so čakali in klicali, klicali in zmerjali. Ne ena hruška ni priletela ven. Pa so dejali, Matevžek je zvijačnik, vse hruške bo sam požrl, potlej pa se bo lagal, da jih ni bilo. Naj skoči drugi za njim, ki je bolj pravičen. In so bili vsi pravični, drug bolj od drugega in so drug za drugim poskakali v vodnjak in ni mogel nobeden priseči, da je Matevžek Žlambora res kradel hruške, ker ni nobeden prišel nazaj. Pa je Matevžek Žlambora, preden je šel po hruške, rodil Tončka Štibalarja. Tonček Štibalar je bil prvi v Butalah, ki je imel žepno uro. Žepno uro si je bil naredil sam iz pristne domače repe. Imel je sina mihcastega Kimpeža. Mihcasti Kimpež je rodil Vrbana pod Vrbosmuka. Ko je bil ta za župana, je prišel v Butale sam presvetli car in so ga Butale slovesno sprejele z novo brizgalno. Brizgalnica se je imenitno obnesla. Vsi so bili do kože mokri, car in njegovi ministri, strežaji in lakaji. Je vprašal car, povsod drugod so nas častili streljanjem. Butale nam niso privoščile ne enega strela, pač pa ste nas neusmiljeno oprali. Kakšne imate manire v Butalah? Je odgovoril župan. Vaša milost, gospod car, da nismo streljali, zato smo imeli 99 vzrokov. Je velel car. Radoveden sem. Katere? Govori. Je dejal župan. Prvič, nismo imeli smodnika. Pa se je car nasmehnil in je dejal, da mu že ta prvi razlog do vrha zadošča in ga od tistega časa več niso videle Butale. Vrban pod Vrbosmuk je rodil Pavlušo Očalastega. Pavluša Očalasti je rodil Cenetana Padarja, tistega, ki je kravo svedrom drl. In so v teku let Butale pretesne postale za vse Butalce in je bil mlajši rod korajžen in je šel pogledat po svetu in so se nekateri naselili ob Dravi, nekateri ob Muri, nekaj jih je prišlo celo do morja in so si tam postavili ognjišča. Ostali pa so, kar so bili.
Butale so imenitne. Ni dosti manjkalo, pa bi bile prišle v zgodovino in bi se morala še deca učiti o butalah. To je bilo tiste dni, ko je Turek, krivovirna ta nesnaga, strašil po deželi in robil živino in mladino. Pa so se zbrali tudi v butalah, da ne pride krivovirna ta nesnaga še na dnje, in so imeli vzroka, da se boje, kajti so bili ponosni na svoje krave in junce. Pa so moževali in sklenili, da se brez boja ne vdajo, nego da na cesti, ki jim pele v staroslavne butale, postavijo napis: Turkom prepovedana pot. Še en glas se je oglasil: ne bodimo zajci, napišimo strogo prepovedana pot. Pa je navdušeno obveljala županova, da s Turkom nič usmiljenja in se naj napiše najstrožje prepovedana pot. Toda je obutala dan le po dnevi, po noči pa je tema in se je bilo po pravici bati, da bo Turek prišel po noči in ne bo videl neustrašne prepovedi. Pa so izbrali čuvaja in mu dali helebardo in sulico, da bo po noči stražil, in če se bo zgodilo, da bi se nenadoma pojavil Turek, krivoverna ta nesnaga, naj ga brez usmiljenja ustavi. Če Turek ne bi ubogal, naj ga pri tej priči zbudi, župana in može, da bodo storili svojo dolžnost. Pa se je zgodilo, da je čuvaja sredi noči zvila v trebuhu. Stopil je v kraj, da se olajša. Helebardo je zasadil v tla in lepo počenil. Ondi pa so rasle robide in ko je hotel vstati, so mu robide zapele v hlače. Pa je v smrtnem strahu zaril: jojhata, ojhata, Turek me drži, pomagajte, pomagajte! Možje so slišali divje kričanje, pa so planili k višku in se hiteli posvetovati in so sklenili, da sedaj le ni časa za posvet in za sklepe, nego so kar zbežali v hrib. V hribu so čakali dni in ko je napočil dan in ni bilo od Turka ne duha ne sluha, so sklenili: napis, da je dober, napis, da ostane, robide pa da se morajo iztrebiti in požgati. Butalci in sol. Butalcem je pošla sol. In je bilo to nerodno, ne le za kuho in za peko, nego tudi za butalsko modrost. Kajti niso kaj vedeli in kam, kadar jim je kdo ukazal, da se gredo solit. In to ni bilo redkokrat. Pa so moževali in nazadnje sklenili: ni drugače. Treba osedlati 12 konj in z njimi v svet posoli. Dejali so: pot, da bo dolga in da vzemo kotel s seboj, da ne bodo brez južine. In še za stran marel so moževali. Ali bi jih kazalo vzeti na pot, kajti je svet neznansko velik in je po svetu vsake sorte vreme. Je dejal župan: široke imamo klobuke ali klafrnice. Klafrnice nas bodo dežja varovale tudi brez marel. Marel nam je treba le za klafrnice, da dež ne zmoči klafrnic. Ni pa vrag, da ne bi vseh klafrnic spravili pod eno marelo. Zato bo dovolj, pravim, če si vzamemo s seboj eno samo marelo. Reče Piškurjev Ražem: veste kaj, pustimo vsak svojo klafrnico doma, pot zato ne bo nič daljša, pa nam vsaj ne bo treba klafrnicam na ljubo seboj vlačiti marele. Marela je reč, ki se rada zgubi. Pa so sklenili, da je ta beseda modra in so gologlavi zajahali konje in jih pognali.
jahali so čez 9 planin in 9 dolin, da so prišli v prekrasno mesto Solimuri. Tam je bilo soli, da še vodo solijo, in se tej vodi pravi morje. Tam sol tudi prodajajo. Pa so nakupili Butalci 12 tovorov soli in so Solimurci, jako prijazni ljudje, dovolili so jim, da lahko še pridejo, kadar jim bo česa treba za denar. Butalci so bili silno zadovoljni in so stopili v krčmo, da dobro kupčijo zalijejo, potem bi krenili zopet domov. Pa so se zmedli v durih in mesto v krčmo so stopili v brivnico poleg krčme. In je bila tudi v krčmi jako prijazna postrežba in se je Butalcem zgodilo, da so bili ostriženi in obriti, še preden so naročili bokal vina. In so bili ostriženi in obriti tako lepo, da drug drugega niso več poznali, nego so se izpraševali, odkot si in kam si namenjen. Ta reč jim ni bila všeč. Natovorili so sol na živali, odpravili se na pot v Butale in so jim begale glave nemajhne skrbi. Prevalili so 5 planin in 5 dolin, tedaj se jim je zahotelo počitka in južine. V senci so raztovorili konje, zakurili ogen in v kotlu zamešali polento. Polento je bilo treba soliti, pa so barali pri bližnji kajži in prosili gospodinjo soli. Ni je imela, ali ni marala dati, ali jih ni razumela, ne v tej kajži, ne v drugi, niso jo dobili ne zrna in so neslano morali jesti polento. Ni jim dišala. Nevoljni so ostali od južine, ne slana južina, ni južina. Ko pa so pričeli zopet tovoriti konje, so se jim lica zasmejala od ušesa do ušesa. Iskali smo zrno soli po kajžah, pa imamo s seboj 12 tovorov. Hvala Bogu! Bili so potolaženi in so se žurili proti Butalam. Čim bolj pa so se bližali domačemu mestu, bolj jim je rasla skrb, ali so pravi, ali niso pravi. Preden jih je nesreča zanesla v brivnico, so bili že pravi. Potem pa so se izprevrgli. Pozno zvečer so dospeli v Butale in ustavili na trgu. Strahom je vsak stopil na svoj dom, ponižno potrkal in vprašal, ali je gospodar doma. Pa so povsod prijeli odgovor gospodarja, da ni, da je šel posol. Sedaj se je vsak oddahnil in je rekel, hvala Bogu, pravi sem, če bi pa zdajle gospodar bil doma, joj meni, ne bi vedel, kdo da sem in kam naj se obrnem. In so bili zelo veseli in ko so jih izpraševali, kakšno je mesto Solimuri in ali je postavnejše od Butal, so dejali, kaj bo postavnejše, še plota nimajo, da konja zanj privežeš. V Butalah sejejo sol. Butalcem je bilo sitno, da so morali kupovati sol tako daleč. Pot stane, sol ni zaston in še se zgodi, da je nimaš, kadar bi jo najbolj potreboval. Doma pa je zemlje dovolj in kakšne zemlje, na taki zemlji plenijo vse mogoče. Pa so sklenili, da bodo sol pridelovali sami doma. Pa so spomladi vsak okoli svoje koče prekopali rušo, jo povlekli in vanjo posejali sol. Da jo bo imela gospodinja kar pri roki, kakor petršilček in drobnjak. In potem je padal dež in je sijalo ljubo sonce in so pričakovali in veselo pričakali. Pognalo je mlado zelenje, bujno je šlo v rast in obetalo bogato žeto. Pa kar je pognalo in se je tako lepo šopirilo, so bile same mlade koprive in nič drugega. Pa so jih Butalci gledali in so jemali mlado periče na jezik. Pošteno jih je opeklo. Zadovoljni so dejali, ajsa, mlada sol, že sedaj je tako ostra, kako bo šele slana, hvala Bogu, kadar dozori. Butalski jež. Iz
starih časov so se butalcem ohranili marsikateri spomini. Morebiti so resnični, morebiti niso. Med te spomine spada tudi butalski jež. Pravijo v davnih dneh, da so butale vsako leto priredile pitanega ježa. O svetem Martinu so ga zaklali in mast in meso prodali in je bil dobiček tolikšen, da jim je zalegal za vse cerkvene potrebe. Razdevali so ježa v koritu. To korito so potem izplaknili s kropom in je imelo vesolno mesto mastno juho ves teden vse mesne dni. Kost od pleča pa so si prihranili za pustni čas in so jo tedaj utikale v lonce vsak dan druga gospodinja, da je dobil ričet žlahtnejši okus. Tolikšen je bil butalski jež. Neko leto, pravijo, je bil jež tako nemarno debel, da jim je masti še čuda ostalo. Nasolili so jo in jo dali v zvonik. Nad zvonovi je bil obok, tjakaj nad obok so jo spravili, tam se jim ni bilo bati drznih tolovajev in požrešnih tatov. Toda je bilo preveč masti in je bila pretežka. Predrla je obok nad zvonovi in je porušila še drugi obok pod zvonovi in bi bila kmalu predrla še tretji obok in porušila kor. Pa je bila nad tretjim obokom pečevina. Hvala Bogu, da je mežnar ni bil ometel. V to pečevino se je mast srečno ujela in je v njej obvisela, da sta bila tretji obok in kor obvarovana od razdajanja. Včasih je le prav, če mežnari pusti v miru kako pajčevino. Kobilja jajca. Pod milim nebom je čuda raznovrstnih stvari, živih in mrtvih, nihče vseh ne pozna. Pa so bile buče taka stvar, ki je njega dni niso poznali v butalah. Zanese butalca pot iz imenitnega domačega mesta v drugo, tam je bil semen, pa vidi kup buč. Zraven stoji kmet in jih prodaja. Butalec ostrmi. O, kakšna so to jabolka, kolikšno bo šele drevo, ki jih rodi? Misli kmet, da se mož norčuje, pa mu odgovori. Kaj se vam zdi, to niso jabolka, to so kobilja jajca, se zavzame butalec. Jajca kobilja? Taka, da se konjska žival izvali iz njih. Konske živali še nimamo v butalah, dajte, prodajte mi jih par. Pa se kmet ni dal prositi in je prodal par in je izbral največji dve, da bosta v butalah za pleme in še je navrgel pouk. Jajci treba doma zakopati v gnoj. V gnoju ostaneta 4 tedne, ne ure več, ne ure manj. Pa ko preteče rok, boste zijali, kaj so kobilja jajca. Butalec je poslušal in razumel, vzel je buči, vsako pod svojo pazduho in se zadovoljno obrnil domov proti butalam. Buči sta bili težki in nerodni, pot je šla na ukreber, pa ko je prišel vrh gore, kjer se pot obesi proti butalam, je bil pošteno truden. Široko je sedel pod hrast. Buči si je položil predse med koleni in je počival in počivaje mislil vesele misli. Moja dva konička. Ali bosta uprežena, ali bosta jahana. Jahal še nisem, poštejem, da ni težko. Na konja sedeš in ga poženeš, hi! Rekel je hi in s kolenom rahlo pognal desno bučo. Pa je buča prehitro ubogala, premaknila se je in se po strmem bregu zakotalila navzdol, od debla do debla je odskakovala, ob deblu bukve se je razletela na drobne kostce. Poleg bukve je rasel grm. Iz grma je prestrašen skočil zajec in jo bistro počes ubral v rebr. Pa je presenečeni budalec mislil, da je žrebe tisto in da je skočilo iz buče, pa ga je premilo klical in vabil. Stoj, koniček, si si moj. Plačal sem jajce, ki si se izvalil iz njega. Na, pridi sem, kaj pridi. Boš košče kruha dobil, koruznega, ne veš, kako je dober. Toda zajec ni slišal prijaznih besed, že je izginil v hosti, pa je zastokal butalec. Kolikšna škoda,
Tako majceno je bilo, še repato ni bilo, le uhato, pa je že teklo tako hrabro, kako bi šele teklo, ko bi doraslo. Z eno samo bučo je prikorakal domov. Prva pot mu je bila na gnojišče. Zakopal je bučo in družini zabičal za žive oči, da pazijo in da se 4 tedne nihče ne dotakne žlahtnega jajca. Pa ko so minili 4 tedni, ne ura več, ne ura manj, se je družina z gospodarjem vrec brala okoli gnoja. Previdno so odkopali gnoj. V gnoju je pač bila buča. Vsa gnila in razpadla, okoličku pa ne sledu. Pa je gospodar zatarnal. Škoda nad škodo. Tisti, ki se je izvalil, mi je ušel, ta pa, ki sem ga prinesel domov, je bil klopotec. Kako so Butalci širili cerkev? Nedeljo je bilo, med mašo. Za cerkvijo je bila senca, v senci so sedeli izbrani možje in modrovali. Pa se je zgodilo in so enemu mravlinci zlezli za hlače. Dejal je, nekaj me grize po desnem bedru. Kaj, če to ni vest? Pravijo, da vest grize. Bojim se, da delamo greh. Notri je Božje opravilo, mi pa sedimo zunaj. Je odgovoril župan. Ne sedimo zunaj brez vzroka. Cerkev je pretesna. Ni napačen prostor, kjer mi sedimo. Napačna je le cerkev, ker ima zid za našim hrbtom, namesto da bi ga imela nam pred nosom. Dajmo, povečajmo cerkev, pa ne bo soseda več pekla vest po desnem bedru. Izbrani butalski možje so pokimali in so sklenili po županovih besedah. Imeli so imeniten gnoj, daleč je dišala njegova slava in so dejali, poizkusimo, poizkus ne stane. Gnoja imamo dosti in če pošteno zagnojimo cerkev, ni vrag, da ne bi zrastla. Pa so navozili okrog cerkve 550 voz gnoja, da je segal cerkvi do oken in je potem šel dež in je sijalo sonce in so dejali butalci, da je vreme ravno pravo za rast cerkve. V dežju in soncu pa se je gnoj bolj in bolj posedal. Dež ga je razcejal, sonce ga je sušilo, nič več ni segal cerkvi do oken, nego so okna više prihajala in više nad gnoj. Za čevelj, za 2, za 3. Butalci pa so se zadovoljno čudili svoji cerkvi, kako hitro da je rastla iz gnoja. Takšen je naš gnoj, kaj smo rekli? Glejte, koliko se je cerkev že vzdignila. Pa so preudarili in dejali, samo raztegniti jo moramo, še na šir. Saj se tudi škoren raztegne, če ga daš na kopito. In so stopili na oni kraj ob cerkvi, kjer so se med mašo usedli v senco. Usedli so se, kakor so bili vajeni, in je župan premeril, dokod bo treba razširiti cerkev, da bodo lahko sedeli, kakor sede, da pa vendar ne bodo sedeli zunaj cerkve, ampak znotraj in brez greha. Slekli so suknje in je vsak svojo razgrnil ob zidu cerkve, kjer je bil sedel. Preko suknje bo treba, da bo zid potisnjen. Potem so stopili v cerkev in se korajžno lotili dela. S pleči so se uprli ob steno, župan je ukazoval, le dajmo, hi, hot! Pa so vsakikrat na zadnji zlog bistro pritisnili, da so jim srajce kar pokale na životu in žebli škripali pod nogo. Toda niso odnehali. Pošteno so se potili. Potili so se od opoldne do večera, pa jih je gnala zvedavost venkaj, da vidijo, koliko se je zid že premaknil. Pa se je bil prej v mraku priplazil tat. Pobral je vse suknje in jo z njimi pobrisal čez hrib. Ne, ene suknje ni bilo več in so se butalci neusmiljeno razveselili. Po sreči je šlo, že se je premaknil zid in pokril naše suknje. Hvala Bogu, sedaj smo v cerkvi tudi mi, kar nas sedi zunaj. Cerkev ne bo več pretesna. In je prišla nedelja. In je bilo v cerkvi resnično prostora za vse, ki so hoteli v cerkev. Thank you.
Iz knjige Butalci vam bom z velikim veseljem prebrala zgodbo. Nosi naslov Dve poleti in ena zima. Bližala se je pomlad, Butalcem je primankovalo krme. Sklepali so in sklenili, da to ni prav in da gredo nad poglavarja. Gospod poglavar, čas za pašo je vsako leto prekratek, zima pa je predolga. Po zimi je živina v hlevu, več požre, kakor imamo krme. Potem pa spomladi crka od lakote. Dajte, pomagajte, da bosta dve poleti in le ena zima. Im odgovori poglavar, hodite z Bogom, ljudje, vaša prošnja je že uslišana, sedaj bo skoraj poletje, potem bo zima, za zimo pa zopet poletje. Evo, pa boste imeli dve poleti in eno samo zimo. Butalci so se hvaležno poklonili in so šli in domov prinesli veselo novico, da so butale dobile dve poleti in eno samo zimo. Hvala za vašo pozornost. Kriva vera v butalah. Turške kuge, zahvaljeno bodi nebo, ni bilo butale, pač pa se je tjakaj prikradla kuga krive vere. Najprej so jo dobili tepančani, pa ko so imeli leti, so rekli butalci, mi tudi, kar imajo v tepancah, si lahko privoščimo tudi v butalah. Kdo ve, kot so pobrali lačnega pridigarja, da jim bo pridigal novo vero. Ta pridigar si je poiskal še mežnare svoje sorte in potem sta si pridigar in mežnar za žive in mrtve prizadevala, da povzdigneta glorijo butalske cerkve, da ne bo zaostala za ono v tepancah. Tepančani so se postavljali, da se jim pod novo vero gode čudeži. Od ogrskega brdavsa so trobili, da je oddaleč prišel skušati se s svetim Lorencom in da sta se metala, pa da je bil drobni svetnik močnejši in da je vrgel brdavsa. Reč pa je bila taka, da so tepančani one dni popravljali oltar in so za ta čas postavili svetega Lorenca z oltarja na desko. V cerkvi je bil tudi ogrski romar in je prišel in stopil na desko, da bi poljubil svetnika, pa se je deska nagnila, svetnik se je prevrnil in je podrl pobožnega romarja. Takšen je bil ta tepanski čudež, ogledan od blizu. Drugi tepanski čudež ni bil nič manj imeniten, pa tudi nič bolj. Priromala je v tepance ženica, bila je težkega srca, pa je, preden je šla, kakor je tam pobožna navada po golih koleni okoli cerkve, stopila v mežnarjevo krčmo. Naročila si je za groš kruha, za groš žganja. Lepo počasi je žganje polivala na kruh in kruh zalagala. Postala je korajžna in si je dejala, če je kruhek lahko popil za groš žganja, ga meni toliko tudi ne bo škodovalo. In ga je ukazala še za groš in ga je izpila. Potem se je vzdignila, da bi po koleni šla okoli cerkve. Komaj pa je stopila iz krčme, kako se je začudila, da je videla, da se ves trg s cerkvijo vred suče okoli nje. Pa se je kar se sedla na kolena in pričela sklepati roke. Čudež, čudež, cerkev gre okoli mene, da ni meni, stari revi, treba okoli cerkve. Ti taki tepanski čudeži so grizli butalce in so se prikregali k svojemu pridigarju. Zakaj so tepancah čudeži, zakaj ne tudi pri nas? Pridigar jih je potolažil. Pa je prišla nedelja. Cerkev v butalah polna radovednih ljudi, pa je bil pred pridigo ukazal pridigar mežnarju, stopi in spusti občinskega bika v županu Oves. Ko je pridigar stal na prižnici in pridigal, tedaj se je v vratih žagrada prikazal mežnar in dal z očmi znamenje. Pa je pridigar dvignil svoj glas. Riv si, trov si, bik je v županovem ovsi. Kdor ne verjame, naj ga peklenski Belcebub vzame. Župan in občinski možje so skočili iz cerkve in hiteli bika loviti in nazaj terat v hlev. Za njimi so se usuli gledat še drugi verniki in so bili zadovoljni vsi butalci in so kimali. Naš pridigar je svet mož, skozi cerkveni zid mu nese oko. Prav milčinski butalci, novi pridigar.
Butalcem je zbolel pridigar, pa so sklenili, da si bodo ta čas, dokler ne okreva, pridigali sami. Kakor je butalski berač hodil po hišnih številkah in ga je morala vsaka hiša rediti teden dni, tako naj se tudi nedeljske pridige vrste po hišnih številkah in bo vsako nedeljo drug gospodar dolžan skrbeti za pridigo. Pa je prišla za pridigo na vrsto hiša, ki je bil njen gospodar tak isto bolan. Zato je naročil svojemu svinjarju, da gre in mesto njega opravi to reč. Svinjar ni obupal. Vajen je bil s prašiči se prerekati ves ljubi dan, pa je mislil, da mu bo enako lahko tudi s prižnice tekla beseda. Pokimal je poslušalcem, z dlanjo si obrisal nos in dejal: "Vi." In je malo počakal, da mu v glavo pride kaka koristna misel. Pa je še enkrat dejal: "Vi." In pokazal s prstom na moško plat poslušalcev. Koristna misel se ni marala prikazati od nikoder, pa je s prstom pomiril še na žensko plat in dejal: "Vi." Potem je molčal, požiral sline in bulil doli v cirkev. Poslušalci so čakali, že so se pričeli muzati. Svinjar na prižnici je zajel sabo. Preklicana je ta reč: "Svinjam lahko govorim ves dan, tukaj mi pa še za pet daleč ne gre jezik." Iznova se je zaletel in s povzdignjenim glasom dejal: "Vi, vi, vi," in s prsti kazal na poslušalce. Pa ko se je izmed poslušalcev oglasil smeh, se je raztogotil, udaril po prižnici in zagrmel: "Vi, vi, vi, vi vsi skupaj ste svinje, prašiči, pajcki." In je bil vesel, da je tako gladko končal pridigo. Kako je krivi veri v butalah odklenkalo. V butalah se je šopirila kriva vera. V Farovžu sta se šopirila pridigar in njegov mežnar. In bi se vsi trije šopirili še dolga leta, da ni bila smetana v butalah tako lepo mastna in nagnusno dobra. Pridigar je sila čislal butalsko smetano in si je brižno prizadeval, da mu ne bi pošla in da je bo vedno dovolj. Pa se je zgodilo in se mu je nekega dne zazdelo, da mu nepoklicana sneda prihaja nad njo in mu jo pomaga lizati. To pridigarju ni bilo všeč in je latvico s smetano skril v žagrad. Čislav pa je butalsko smetano tudi mežnar. Za malo se mu je zdelo, da jo je pridigar skril. Še bolj ga je grizla misel, da je pridigar nemara uganil, da je on tisti, ki mu hodi nad smetano. Pa je mežnar kmalu istaknil smetano tudi v žagradu in se mu je rodila misel, kako bi nevoščljivega pridigarja kaznoval, hkrati pa opravičil sebe. Ko se je znočilo, se je splazil v žagrad in snel latvico iz skrivališča. Z latvico je stopil v cerkev, k kipu svetega Antona, star je bil in črvil, in sta si smetano pošteno delila. Prvo žlico je privoščil mežnar sebi, drugo je svetemu Antonu namazal okoli ust. In sta se lepo prijazno vrstila
in je bilo svetemu Antonu sladke smetane dovolj ne le okoli ust, nego mu je kapala tudi od brade in mu je bila poflackana vsa halja noter do tal. In še je Mežnar po tleh nakapal sled od svetega Antona do skrivališča v Žagrad in je prazno latvico zopet tjakaj postavil, odkoder jo je bil vzel. Ko je drugo jutro prišel pridigar, da si kruh posladka smetano, skoraj je padel znak od jeze. Latvica je bila prazna do dna. Poklical je Mežnarja in mu brez besede pomolil prazno latvico pod nos. Mežnar se je hlinil užaljenega. Vse žive dni, da mu oči niso videle latvice, usta niso pokusila smetane. Ozrl se je po tleh in že je pridigarju pokazal sled od smetane. Stopita za sledjo. Prideta do svetega Antona. Glej, sveti Anton je ves smetanast od ust do nog, ne dosti drugače, kakor da se je v smetani valjal. Pridigar zija v svetega Antona in pogleda Mežnarja. Pa se je Mežnar za hip spozabil, namuznil se je. Teda je bila pridigarju reč jasna. Zgrabila ga je sveta jeza. Za greh mora biti pokora in je dvignil roko, da Mežnarju pri tej priči priloži zasluženo pokoro. Toda se je Mežnar pokori ročno izognil in je klofuta zadela nedolžnega svetega Antona. Ta pa je bil star in črvil. Razsuse je v prah. Sedaj sta se prestrašila oba, pridigar in Mežnar. Jutri bo praznik in obljubljeni so romari iz daljne ogrske dežele. Pa je bila pozabljena smetana, pozabljen je bil prepir. Složno sta stokala in ugibala, kaj storiti. Pa se je Mežnar spomnil čevlarja Gašperja. Ta je tolikšen kakor nesrečni svetnik in enako poraščen po obrazu. Tega čevlarja sta naprosila in se z njim zmenila, da bo jutri mesto svetnika stal v oltarju. Napočil je praznik. Prišli so ogrski romarji. Že je stal čevljar Gašper na določenem mestu. Kapuco je imel preko kosmate glave, rjava halja mu je odevala vse telo, gole noge so mu tičale v sandalah. Stal je nepremično in se bal samo tega, da bi moral kihniti. Ogrski romari so se mu klanjali in kakršna je tam navada, ob nogah so mu postavljali svečke in jih prižigali. Na prižnici je stal pridigar in ropotal v ogrske romarje. Zmerjal jih je, da je svet dan danes preveč sebičen. Vsak bi rad le imal. Toda kdor nič ne da, nič da ne bo dobil. Od svetega Antona je dejal, vsi bi radi vse. Zdravje, bogato letino, ženine in debele pujske, dež in dobljene pravde. Ne slišim pa kar nič, da bi tolari rožljali v pušico. Resnično vam povem, preljubi ogrski romarji, takih romarjev sem sit. Če se ne boste poboljšali in boste ostali tako nemarno skopi, se vas bo naveličal še sveti Anton in se lahko zgodi, da vam uide iz cerkve. Čevljarja Gašperja so pripekale goreče sveče pri golih nogah in čim več je bilo sveč, bolj so ga žgale. Pa so mu pridigarjeve besede prišle kakor nalašč in se jih je poslužil. Skočil je z oltarja in jo ucvrl iz cerkve. Ogrski romarji so zabučali. Čudež, čudež! In so jo ubrali za njim.
Čevljar Gašper se je obrnil, da se jim postavil bran. Snel je sandalo z desne noge in jo zalučal vanje. Za desno sandalo še levo. Ogrski romari so se za sandale tepli, ta čas je smuknil čevljar Gašper odzad v svojo kočo, se preoblekel in urno sedel k delu. Butalci so pričeli premišljati. Ta vera ni prava, ko svetniki beže iz cerkve. In ker so si tudi tepančani vero zopet prebrali in so naprosili starega župnika, da se jim vrne, so dejali butalci. Mi tudi, kar imajo v tepancah, si lahko privoščimo tudi v butalah. In je bila v butalah vera zopet stara in butalci stari. O tepanskih mrličih. Butalci se nič kaj prijazno ne gleda svojimi sosedi tepančani. Pa ne vem, kaj je zaneslo od nekega dne butalca v tepance, pa se je v tepancah ogledal cerkev in potem še Britov. Dejal je, naj bo in bom zmolil tri oče naše in tri zdrave Marije za tepanske tefalote, ki so tukaj pokopani. Vem, da so potrebni. Mislil je, da ga nikdo ne čuje razen ljubega Boga. To, da ga je čul tepanski mežnar in mu je iza zida kar kamen pomeril pleče. Butalec se prestraši, ozre se, nikogar ne vidi. Ko se pregriža in odsvre tot proti butalam. Ko je bil dosti daleč, se je ozrl nazaj proti Britofu in dejal, falotje so bili živi, pa so tudi mrtvi ostali falotje. Kamne lučajo v človekom. Če tujec prideš v butale in stopiš v krčmo, previden bodi, nikar pipca ne jemlji žepa, nikar ga očitno ne polagaj poleg sebe na mizo. In nikar, da bi naročil za groš kruha, zraven pa objestno kazal pipec, češ, klobaso že imam. In naj te ne kaznuje Bog, da bi se spozabil in bi pipec pomolil mački pod nos, češ, muca, na klobaso. Že marsikdo je bil za take in enake besede tepen na nevšečne viže. Historija pa je taka. Pravijo, da so njega dni butalci šli v hosto sekat smreke. Pa so smreke stale tako gosto, kodr so katero izpocekali, se je z vejami ujela v druge in se vanje zapletla in so imeli silno truda, da jo izmotajo in spravijo na tla. Pa si izmislijo oni izmed njih, ki mu je najbolj svetlo gorela pamet v buči in pravi. Možje, kaj če bi smreke najprej oklestili? Najprej jih oklestimo, potem jih posekamo, pa se jim ne bodo zatikale veje, ker vej ne bodo imele. Te besede so bile modre in možje so kihnili, da je res tako. In se je oni, ki jih je bil spregovoril, spravil nad smreko, da jo oklesti. Pa kakor je bil moder, klestiti jo je pričel od spodaj. Veja je padla za vejo in šele, ko je prišel na vrh, se je spomnil, da ne more več dol. Pa se je prestrašil in klical sosede, ki so stali pod smreko in zjali gor, naj mu pomagajo z vrha na varna tla. Oni spodaj so se posvetovali, ugibali in uganili. Druge pomoči ni, nego treba je mačke. Samo mačka zna in bo ročno splezala na smreko in bo onemu na smreko nesla vrv. Z vrvjo si bo pomagal dol. Stopijo po mačko, rahlo ji nataknejo okoli vratu vrv in ji potem bistro pokažejo in povedo, kateri smreki naj vrv nese v vrh in čemu. Toda mačka je dejala mrnjav, na vse prigovarjanje samo mrnjav. Obilna zgovornost branih mož ni bila kos, da jo prepriča in preprosi, le sukala se je in ozirala, kako bi jo pobrisala. Pa je klavrni dedec v vrhu smreke napel druge strune. Pričel je in vabil se prijazno besedo. Muca, na, pridi sem, mijav, mijav,
Glej, miško imam, miško, brž, brž. Toda ni bila muca še od včerajšnjega dne. Nego je imela bogate izkušnje. Pa ni bila še nikdar slišala, da bi bile miške v vrhih smrek. Miške vendar niso storži. In ni verjela možu v vrhu. Dejala je, mrnjav, mrnjav. Pa jo je on zgoraj še bolj milo klical. Botra, botra, je dejal mački. In še se je spomnil, kako je oni dan pregnal prav to mačko, ko je iz kuhinje odnesla klobaso. Ho, žal mu je bilo, da si je zameril. Pa je segel v žep po rdeči pipec in ga pokazal doli. Na, muca, pridi gor, klobasa, klobasa. Res je klobasa, no ja. Muca ni verjela. Mrnjav, mrnjav. Mož tam zgoraj je v pipec ugriznil. Vidiš, da je klobasa. O, kako je dobra. Žal ti bo. Na, pridi, tvoja je. Naj me koj strela piči, ako ni. Veš, da te ne bom goljufal. Na, na, pridi. Pa ko je mahal se pipcem, se je zdelo mački najbolj varno, da izgine od tod. Se tačko si je snela vrv in skočila v grm. Po ovinkih se je izgubila domov. Noče, so možje dejali. In ker ni kazalo onega pustiti v vrhu toliko časa, da zrastejo druge veje, so smreko posekali. Smreka je padla, pa se je srečno ujela na drugo smreko, da je ostal živ, samo pošteno so ga ogreble veje. Še bolj kakor praske od vej pa ga je peklo in ni peklo le njega, nego slehernega butalca. Ko se je raznesla ta zgodba in je dala hudomušnim sosedom pobudo za smeh in posmeh. Muca pa mrnjav, mrnjav. Butalj. Kašo piha. Butalci niso kar zapečoče peli, nego je marsikateri s popotnim škornjem stopil tudi v svet in prinesel marsikaj koristnega iz tujine. V onem času, ko butalci še niso poznali prosa, se je zgodilo in se je vrli butalski prvak vrnil z daljne poti, čez ramo mu je visela visaga, v sprednji malhi je imel proso, vzad pa kašo. In je razodel začudenim butalcem. Možje, ali veste, kaj je proso? Proso bomo sejali, s prosa bomo delali kašo. Ni boljše jedi na svetu od zabeljene kaše. Dajte, prepričajte se. Ukazal je doma, naj hite in skuhajo kašo. Sredi trga pa je dal prinesti mizo, na njo so postavili skledo s kašo in je bila prekrasno zabeljena, da se je daleč svetila v soncu. Zraven sklede je ležala žlica in so bili povabljeni vsi butalci, da bo vsak enkrat zajel in poskusil neznano dobroto. Pa so prihajali butalci in se vrstili in gnetli, da drug za drugim zajame in nese v usta in je vsak moral hitro dati žlico drugim rokam, ki so se stezale za žlico. In je hodila žlica kakor blisk svojo pot iz rok usta, iz ust v roke in ni poteklo časa za oče naš, že je bila skleda prazna, in so imeli vsi butalci opečena usta. Kaj ti je bila kaša silno vroča, pa je nihče ni utegnil pihati, ker se je mudilo za žlico. Zapomnili pa so si butalci vročo lastnost kaše in ko so bili vsejali proso in jim je lepo usklilo in z bogatim latjem budilo najlepše nade, so se zbrali ob njivi in oddaleč pihali v latje, da ne bo kaša prevroča. Imajo pa butalci neušečne sosede, tepančane, in je mimo njive prišel tepančan Jaka in se radovedno ustavil. Pa so ga kaj hitro napodili z besedo in dejanjem. Ne boš kaše pihal, Jaka, kaša je naša.
Butalski zajec. Tale historija ni kdo ve kako imenitna, povem jo le, ker se mi je sanjala. Včati se mi kake historijo sanjajo, pa ni nobena dosti prida. V butalskem zajcu se mi je sanjalo. Privadil se je bil deteljev in je butalce nič koliko bolelo srce, ko so videli požrešno žival, kako se jim suče po detelišču. Majali so glave in moževali, kaj naj stori, da preženo zajca iz detelja in ga preženo brez škode za deteljo, pa tudi brez škode za zajca, ki takisto ne bo brez koristi v pečenem stanju. Majali so glave in moževali teden dni in še teden dni in so sklenili tako. Najprej naj se zajcu detelja prepove z lepo besedo, mora biti bo pomagalo. In da ne bo zamere, naj se da živali primeren rok, da do tega roka se mora izseliti. Če se ne bo, bodo vnovič stopili skup in preudarili in sklenili, kaj bo potem. Tako so dejali in so ukazali policaju. In ko je prišla nedelja, se je pokril policaj s kapo in je stopil na občinsko pot ob detelišču. Z mogočnim glasom je dal zajcu na znanje, da so butalski možje sklenili tako, da se mu najstrožje in nepreklicno prepove detelišče. Izseliti, da se mora iz detelja v hosto, to pa najkasneje v 14 dneh in tako gotovo, ker bi drugače lahko prišlo in se ne ve, kako bi prišlo. Verno so butalci poslušali oklic. Potem so šteli dneve in čakali, kaj bo. Ali se bo zajec pokoril oklicu, ali se bo zdrznil, da se mu ne bo. To bi bil punt. Tekli so dnevi, priteklo jih je 14, teda je detelja zrasla tako visoko, da iznad nje ni bilo videti zajca, tudi kadar se od sladke detelje pijan postavljal na glavo. Pa ko butalca zajca niso več videli, so dejali, hvala Bogu, ni ga več in so bili veseli. In takih ljudi je povsod dosti, česar ne vidijo ali ne marajo videti, pa pravijo, da ni. O županu, pastirju in ovcah. Je bil v Butalah župan in je imel pastirja in je gnal pastir županove ovce na pašo. 19 jih je bilo, 19 jih je gnal na pašo, 18 jih je prignal zopet domov. Ga vpraša župan, ena manjka, kam si jo dal? Odgovori pastir, saj so vse. Jih župan prešteje še en pot, 18 jih je. Pastir, nak 19. Reče župan, ali si tako zabit, da ne ločiš števila, ali si tako trmast? Dej, stopi po občinske može, naj pridejo. 16 jih je in še policaja pokliči, jih bo 17, mi dva sva dva, nas bo vseh skupaj 19. Pa bomo zgrabili vsak svojo žival in če bo vsakemu svojo v rokah in ne bo nobeden brez ovce, jih je 19, drugače jih ni. Tako se je zgodilo. Prišli so občinski možje, 16 jih je bilo in prišel je tudi policaj in jih je bilo z županom in pastirjem vseh skupaj 19. Pa je dal župan znamenje, zdaj le! In je vsak hitel in zagrabil najbližjo ovco in so bili možje zanesljivi in pošteni, nikdo ni zgrabil dveh. Pa se je pokazalo. Vsak je imel v rokah eno ovco, le policaj je ostal brez nje. No, ali vidiš trma trmasta, pravi župan pastirju, policaj je brez ovce, 18 jih je. Pa se je zakregal pastir. Kaj me briga, policaj 19 jih je? Policaj je šema, zakaj ni zgrabil ovce prej in v pravem času, dokler jih je bilo še kaj? Butalski policaj in cefizel. V Butalah so imeli občinskega hlapca. Ob delavnikih je goved pasel in lenobo, ob nedeljah in praznikih pa si je na glavo poveznil kapo, ta kapa je bila rdeč obšita, v roke vzel helebardo ali sulico in je bil policaj strah vseh tolovajev. Ob tem policaju je slišal tudi grozanski razbojnik cefizel, ki so pravili, da je že 7 ljudi zadušil in 3 ženske. Pa je zasrbelo cefizlja, da si gre ogledat policaja in je bilo tisto nedeljo, ko
obhajajo v Butalah vsako leto žegnanje in poboj, pa je šel Butale in se nastavil policaju tik pod nos. Policaj je rekel, hop, se fizel, te že ima, marš v lukno. Imamo krojača, se mu pravi rabel, ti bo vzel mero okrog vratu. Cefizel ni rekel, ne bel, ne mel. In šel je s policajem, pa pride ta mimo peka. Oh, je vzkliknil Cefizel, dokler še lahko požiram, en sam edini koruzni hlebček bi rad snedel. Tako dobrih pravijo, ne peko nikjer, nikodr kakor v Butalah. No, je pritrdil policaj, pri nas imamo masten gnoj, naša moka je iz naše koruze, je nakakor zabeljena. In ker je bil pek za občinskega moža, mu policaj ni maral odjesti dobička in je pustil Cefizla v pekarijo in se je s helebrado ali sulico postavil pred vrata, da ga počaka. Čaka in čaka, pa ga ni bilo Cefizla. Šent je bil odšel pri zadnjih vratih in se niti ni poslavil. Policaj hud, krščen marteček, tako je bil hud, da je kar pljunil. Ali se Cefizla ni bilo in ga ni bilo in ni vse nič pomagalo. Poteče teden, poteče ta dva, pride tretja nedelja, pa je Cefizla spet zasrbilo, da gre v Butale in je šel in se nastavil policaju pod nos. Hop! Je rekel policaj, ali te imam, zdaj mi ne bo več, uideš. In ga je prijel za rokav. Cefizel je prosil za mire. Tujec, sem je rekel. Deželan, pa sem zadnjič pot zagrešil od peka, da vas nisem našel. Ali mi je bilo malo hudo? In je šel s policajem, kakor jagne za materjo. Pa prideta mimo peka in Cefizel se je spomnil, da je lačen. In je lepo prosil. In policaj ga je spustil v pekarijo. Mislil si je, a ti si zvit, jaz pa še bolj, to pot mi ne uideš. In se je postavil na zadnja vrata. In je čakal. In čakal. A ni dočakal, ker je Cefizel to počel z Bogom pri sprednjih durih. In je bil policaj sila hud, malo je manjkalo, da ni zaklel. Potečejo trije tedni, pa Cefizel spet v Butale in policaju pod nos. Hop, je rekel policaj, ali te imam, jaz ti pokažem, kaj butalski policaj, da mu boš ohajal. In ga je prijel za rokav. Cefizel je prosil za mire. Ni vas bilo pred vrati, je rekel, pa sem vas iskal, kje ste. Do današnjega dne sem vas iskal in do tele ure. In je šel s policajem in se ni nič branil. Prideta mimo peka, in si je Cefizel spet zmislil, da bi šel notor in si kupil koruzni hlebček. In je milo prosil, da nikoli tega. Pa je rekel policaj, a tiček ti bi mi rad spet ušel, pri tistih durih, ne, kjer mene ne bo. A ne boš jaka, daj sem kaj stopil, grem sam kupit koruzni hlebček, pa me ti čakaj tukaj le. In je policaj šel in kupil in prišel nazaj. In ko je hotel Cefizlu dati hlebček, ni bilo več Cefizla. In je bil policaj tako jezen, da je jezik pokazal za Cefizljem. In je še dobro, da Cefizel tega ni videl. Zakaj Cefizel je bil grozanski ropar, ki so pravili, da je že 7 ljudi zadušil in pa 3 ženske. Kolikršen razbojnik je bil razbojnik Cefizel, to je presegalo sleherno dostojno mero in je bil nanj hud celo butalski policaj. Kar v kraj je pogledal in mu obrnil hrbet, če je naneslo in bi ga bil moral srečati. Razbojnik Cefizel pa je bil zakrknjen grešnik, nič ga ni bilo sram, nego še zažvižgal je policaju in ga pozdravil, toda ga pozdravil z enim samim prstom, to ni bilo spodobno. In je slejko prej zahajal v Butale k butalskemu peku kupovat koruzne hlebčke. Nagnusno so bili dobri. Pa se je zgodilo in je razbojnik od Cefizlju pošel denar.
Pek v Butalah ni takšen, da bi dajal brez denarja in ni brez denarja dajal niti domačim razbojnikom, kamoli razbojnikom pritepencem, kakršen je bil Cefizel. Pa je sklenil Cefizel in tako storil in ga ni bilo sram ne boga, ne policaja. Iz koruzne slame si je zasukal odpirač, pravi mu tatu, vsaka reč služi za odpirač, še koruzna slama. In je ob belem dnevu in sredi Butal vlomil v občinsko pisarno. V občinski pisarni je z občinske police vzel občinsko blagajno, na občinsko mizo pa je položil potrdilo, spisano na občinski papir, da je res vzel občinsko blagajno in jo hvaležno potrjuje. Potem je šel in je bila prava sreča, da ni bilo v pisarni župana, drugače bi bil grozanski razvojnik, nemara ukradel še župana in pustil potrdilo, da ga je. Bila pa je občinska blagajna lončena in na las podobna šparočku, le da je bil šparoček narejen na ključ z železnim zaklopcem in se mu je odprtina zgoraj zaklepala. Ključek od zaklopca pa je nosil policaj, na nitki je bil privezan in mu je visel okoli vratu. Razbojnik Cefizel pa ni vedel, kje je ta ključek, niti ga ni skrbelo, da bi ga iskal. Nego je šel naravnost k peku. Naročil je koruzni hlebček in segel v žep, da ga plača. Ročno je položil občinsko blagajno na tla in rahlo stopil na njo s škornjem, pa je zahreščala na drobne kostce in je bil notri cel tolar. Z njim je plačal peka in ni bil pek skoraj nič prestrašen, le zmotil se je malo in mu je dal iz tolarja drobiža skoraj za dva. Pek je komaj čakal, da se je iznebil strahovitega kupca, potem je hitel nad policaja. Razbojnik Cefizel je ukradel občinsko blagajno, teci v zvonik, udari plat zvona! Je policaj zaničljivo pomeril Peka. Segel si je za vrat in je privlekel na dan ključ od občinske blagajne. Ehe, kdo je ukradel? Kaj je ukradel? Figo je ukradel. Ne občinske blagajne. Tukaj imam ključ. Ključ je imel policaj. To je res. Toda občinske blagajne ni bilo več. Bila je strta v prah. In ni bilo več občinskega tolarja. In je bil župan na grde viže hud. Rohnel je na policaja in mu ukazal, da naj pri tej priči prime razbojnika in ga neusmiljeno vklene, da bo sojen po postavah. Nič niso pomagali izgovori in si je nesrečni policaj izprosil samo to milost, da mu ne bo treba prej ukleniti Cefizlja, preden ga ne dobil pest. Prišel je tretji dan, tedaj so zanesle grozanskega razbojnika Cefizlja, muhe zopet v Butale in se je to pot resnično zgodilo, kar se je moralo zgoditi. Sredi južine je bilo, ko je zaslišal župan strahovito kričanje onkraj potoka. Stopil je iz hiše, razločil je glas policaja. Župan, župan, pojdi sem kaj. Ujel sem ga Cefizlja, razbojnika grozanskega. Mu je odgovoril župan. Ko si ga ujel, pripelji ga sem kaj. Zakliče policaj. Pripeljal bi ga, pa noče, da bi šel. Ajte na pomoč. Je dejal župan. Ne utegnem, sredi sem južne. Če noče, pa pusti, naj pride po južni. In se je umaknil hišo in jo zapahnil in zaklenil. Je zastokal policaj. Jaz bi ga že davno pustil, pa on ne pusti mene. In pravijo, da je policaj iz svojega žepa obljubil Cefizlju tolar, če ga pusti, in ga je Cefizel milostno pustil in mu naročil, naj tolar nese županu, da ne bo občina čisto suha. Groš za nov šparovec pa je kar iz svojega primaknil Cefizel, grozanski razbojnik. Zgodba o veverici 1.
V butalski hosti se je zgodilo še to. Dva sta cepila drva, pa zagledata veverico, sukala se je drevesu okoli debla in se zvedavo ogledovala ona dva. Vrže prvi sekiro od sebe in skoči za veverico na drevo, da jo ujame. On zakliče drugi. Če jo ujameš, a si jo bova spekla za malico. Veverici ni bilo kaj za obljubljeno to čast. Ročno je smukala z veje na vejo in se nagajiva ozirala, kje si, ki me boš ujel. Pa ko se ji je približala roka in segla po njej, že je bila na koncu veje in se pognala na drugo drevo. Je zakričal butalec, čak me, ptica prebrisana, koj boš moja? Pa je bil butalec pretežak za vejo in je lopnil dol in na zobe, da mu je kri zalila usta. Veverica pa se je izgubila v hosto z Bogom. Srečno pot. Praznih rok in skrvavo šobo se je vračal drvar k tovarišu. Temu so se cedile sline, tako se je že veselil malice, iz suhih vej je bil zanetil ogen in že je bil v špiču ražen za pečenko. Pa je zagledal onega, brez veverice, pač pa okoli ust krvavega. Pa se je neznansko raztogotil. Požeruh nevoščljivi, mar se ti je tako mudilo, da si jo požaru kar surovo in mu je ogorčeno eno prisolil, da ni bila krvava malica brez soli. Semen v Butalah. Tepančani so imeli vsako leto v svetem Mihelu semen. Tako je bil imeniten, da so v daleč naokoli nam prihajali berači in cigani. Kupcev pa se je vsakikrat zbralo nič koliko. Pa so dejali butalci, mi tudi. In niso odnehali, dokler jim ni gospodska takisto dovolila semna. In so se zmenili, da mora vsak tera hiša butala kaj prignati na semen, da se bodo butale postavile pred svetom in bodo prevzetni tepančani poniženi. Pa se je zgodilo, da je prišel na butalski semen radoveden tepančan in je baral butalca, oče, koliko pa cenite to svojo kravo? Mu odgovori butalec, tole kravo? Ta krava ni na prodaj, ta krava je le za semen. Na prodaj imam tisto, ki sem jo pustil doma. Butalski župan je imel sina, poznalo se je sinu, kakšnega je rodu. Ime mu je bilo vsak dan Jakac, ob nedeljah Jakope. Pa je bila nedelja in je šel Jakope v sosednje tepalnice poskušat, kakšen kruh peko tamkaj. Sredi poti je stala graščina. Hišam, ki so zidane v nadstropju, pravijo butalci graščine. Ljudje v graščinih pa so jim vsi prek grofje. Pa je sedela pred graščino mlada grofica. Lepa je bila kakor milijon petelinov in še ljubo sonce ni moglo drugače, nego jo je kar plamtelo od ljubezni in je imela grofica razpet rdeč sončnik, da se je branila njegovih poljubov. Kaj tako lepega je Kope še ni videl vse žive dni in se je ob tem pogledu unilo srce tudi njemu, in ni odslej zamudil nobene nedelje, da ne bi prišel mimo. In še je dejal, tudi za naprej, da je ne bo, razen, če bi se usipala iz oblakov zabeljena kaša. Zabeljena kaša preživo škoduje obliki. Pa je mimo prihajal Jakope nedeljo za nedeljo in je včasih videl prelepo grofico. Včasih je videl njeno sestro, včasih njuno mojškro, pa je zalegla njegovemu srcu tako kakor ona, ker ji ni ločil rdeče sončnike, pa so imele vse tri. Tako je hrepenil 7 dolgih let in bi bil od samega hrepenenja shujšal nič koliko, ako mu ne bi bila jed dišala tako neusmiljeno. A je bilo jedi, hvala Bogu, dovolj pri hiši. V 8 letu pa se je zgodilo, da je Jakope prelepo grofico srečal sredi v tepancah.
namenjena je bila v cerkev. Kočija pa je čakala kraj ceste. Prevzelo je Jakopeta in je stopil pred njo in dejal: "Precartana grofica, kaj vam jaz povem? Jaz sem županov Jakope, že 7 let, 8. pa hrepenim za vami." Pa ga je pomerila grofica od glave do tal in morebiti niti ni bila grofica, nego je bila le njena sestra ali njena mojškra. Rdeč sončnik pa je imela in je dejala: "Butalo iz butal, kdo ti je dovolil hrepeneti za menoj? Poberi se mi z luči." Vzdihnil je Jakope: "Joj, meni nesrečniku, zakaj se mi razodel, da hrepenim za njo? Če bi bil molčal, lahko bi bil hrepenil za njo še 7 let. Še ena z butalskega srna. Imel je butalec osla, ki se je rad upiral delu. Pa je sklenil gospodar, da ga proda in ga je postavil na semen. Pride mimo semnar, ošlata osla spred in zad in pravi: "Sivec je pripraven, ne bodi uročen, samo rep, da bi mu bil malo krajši." Semnar stopi naprej po semnu, butalec pa ne bodi len, seže po nožu in odreže oslu rep za dobro dlan, češ: "Zdajle ne bo predolg, zdajle bo sivec kmalu našel kupca." Res ni trajalo kaj časa, se ustavi drug semnar, tudi njemu je osel všeč, noge, vrat, vse mu ugaja, samo ne rep. In pravi: "Kupil bi žival, ni napačna, škoda je, da nima repa." "Ho, ho, ho," pravi butalec, "če vam je drugače po volji, zaradi repa se kupčija ne bo razdrla, rep je tukaj le." In je segal v torbo in semnarju pod nos pomolil odrezani rep. Za poseben blagor štejejo butalci kislo mleko. In je kislo mleko resnično nebeški blagor, posebno v vročih dneh. In črni kruh mora biti vanj nadrobljen. In seveda mora biti dovolj kislega mleka, kajti ni nikakršen blagor, nego je muka in gorječe je žlic in ust več okoli mize, kakor je mleka v latvici. Pa sta se namesto nebeškega blagra muka in gorje primerila županu v butalah in se je red zgodila tako. Pri županu so mlatili, mlatičev dosti, vsak mlatič lačen in žejen za 3. Čas je bil južine in so sedli za mizo in so čakali in čakali. Mati županja pa so stali v mlačni kleti in sukali in gledali latvico in od katere koli strani so jo pogledali, kislega mleka ni hotelo biti več in ga je bilo premalo. In bi bila sramota tako malo ga postaviti na mizo pred može, kakršni so mlatiči. Pa je v klet prišel župan, priganjat mater županjo, kajti ni mu bilo všeč, da mlatiči tratijo čas s čakanjem. Mati županja mu je potožila svojo stisko. Se popraska župan: "Ja kaj, če bi prilila vode?" Odgovori županja: "Se bo poznalo." Reče župan: "Kakršna je voda? Pri mlinarju sosedu teče izpod kolesa čisto bela, izpod nobene krave ni mleko bolj belo, tiste načofajo latvico, da bo polna." Župan je na to iz kleti zopet stopil k mlatičem in jih potolažil: "Koj bo, koj, ta čas kar odmolite, da se ne boste potlej mudili z molitvijo." Županja pa ga je tudi ubogala, z latvico je smuknila k mlinskemu kolesu, tam je lepo počenila in nastavila latvico s kislim mlekom. Pa je čofotala vanjo bela razpenjana voda izpod kolesa in je čofotala tako rada in tako obilno, da je iz latvice izplaknila še tisto lužo mleka, kolikor ga je bilo notri. Potem je kakor vihra hitela v hišo in latvico postavila pred mlatiče na mizo. "Bog žegnaj," je rekla. Mlatiči pa so rekli: "Nak, nak, tako gosposki nismo, da bi vodo jedli z žlicami." In so pobrali cepce in šli drugam.
Kogarkoli je tujca zaneslo med butalce, vsak jih je na glas hvalil. Gnoja, da imajo dosti in dober koruzen kruh, niti jim ne manjka dežja in sonca in poleti muh, kakor v paradižu da žive, samo pameti, da nimajo prave. Taka hvala je brutalcem dobro dela in so dejali, ko imamo obilno vseh drugih dobrot, ni vrag, da ne bi dobili še pameti, kolikor treba. Za denar je naprodaj vse. Potem bomo v butalah brez napake. Pa je naneslo in so praviti slišali v tujem mestu, da imajo pod mostom deveto šolo, v tem mestu, da je toliko pameti, da jo kar v sodih prodajajo, kakor kislo zelje. Pa so sklenili in sodom tja kaj poslali štiri može, da kupijo vedro pameti ali dve, kakor bi kazala cena. Pegali so se s košem, okrašen je bil smrekicami, veselo so na komatih peli kragulčki. Pripeljajo se v mesto, ustavijo se pred prvo krčmo, pa vedo, da prihaja iz butal in barajo, ki bi bila naprodaj pamet. Tudi so dejali, da mora biti prava, dobra ropa in ne predraga, drugače je ne kupijo. Se čudi krčmar, ali je mogoče, da so iz butal? Kolikšna čas za njegovo hišo in da niso mogli bolje zadeti, nego da so se ostavili tukaj. Postregel, da jim bo s pametjo najboljše vrste in bo pol zaston. Povabil jih je v hišo in ukazal gospodini, da slavne gospode dobro postreže. Ta čas pa, ko jim je gospodinja stregla, sta krčmar in hlapec, ročno ujela miš, jo izpustila v sob na vozu in so zamašila. In so bili potem možje iz butal prav zadovoljni, tudi z računom za pamet. Bali so se, da bo dražja. Plačali so in dejali, da bodo še prišli, če jim bo pamet zopet pošla. Sedli so na voz in bistro odcingljali. Srečno so precingljali v butale. Sredi butal so se ustavili. Kakor je bil ukazal župan, je bila zbrana šolska mladina in sta bila navzoča tudi butalski policaj in občinski bik. Ti so pameti najbolj potrebni, je dejal. Ti naj bodo prvi deležni. Pospel se je župan na voz in dal z roko znamenje, pa so zazvonili zvonovi in počili možnari. Tisti hip je župan odmašil sod, da pogleda noter, pa je prestrašena venka šinila miška, zadela župana ravno v brk in po župana dol smuknila na tla, skozi kričečo mladino jo je preko ceste obrala naravnost v županovo hišo. Butale so strmele, stare in mlade. Joj, ojoj, takšna je pamet. Pa je pamet resnično pametna. Najprej je poljubila župana, to se spodobi, in se ni potem prav nič premišljala, kam naj gre. V županovo hišo je šla, tja kaj spada. To je bilo jako všeč sem butalcem in so bili ponosni, da imajo pamet, tako pametno. Pa so imeli pri tej kupčiji še posebno srečo. Kajti ni trajalo dolgo, pa je imela pamet mlade in je pameti bilo kmalu dovolj v vseh butalah. O županovi suknji ena. Butalski župan je imel novo suknjo. Tri tedne jo je nosil na pregled po domači ulici, da so butalci uživali njeno lepoto. Butalci so bili ponosni na suknjo in so dejali: mi smo mi. Četrti teden pa je stopil župan še proti tepancam. Naj ga vidijo še tepančani in počijo od zavisti. Mogočno je korakal in že je premiril pol pota, pa ga je dražilo. Žive duše ni bilo na cesti. Samo berača Matevža je srečal. Kraj ceste je sedel. Ogrnen je bil v staro, sajasto, plahto in se prijazno obiral. Bilo je sredi polja.
Tedaj se je nenadoma usul dež in je zastokal župan. Moja žlahna suknja, kaj bo rekla, če jo premoči dež? Škoda neznanska. Se mu oglasi berač Matevž. Gospod župan, veste kaj? Par soldov mi dajte, obogaj me, pa vam posodim svojo plahto, da se ogrnete vanjo. Svojo suknjo pa dajte meni, da vam jo nesem. Županu se je ta beseda zdela modra in je storil tako. Mogočno je vrgal beraču miloščino, slekal svojo žlahno suknjo, da jo nese berač. Sebe pa je zavil sajasto beraško plahto. Dež je lil kakor iz škafa in se je župan žuril nazaj proti butalam, komaj je za njim korake lovil berač Matevž. Še preden je dospel župan do prvih butalskih koč, že je bil mokr skozi plahto in skozi vse, kar je imel pod plahto, do kože in kosti in škornjih mu je stala luža. Pa je dejal: hvala Bogu, da imam plahto in nimam suknje, bo vsaj žlahna suknja obvarovana plohe. Pa se je ozrl po beraču in je videl berača ogrnenega, žlahno svojo suknjo in je bila kakor mokra cunja. Spred in zad je od nje curljalo. Tedaj se je zavzel župan. Ustavil se moj korak, desni kazalec je uprl čelo in napel možgane, da je kar zaškripalo in dejal: oh, sedaj res ne vem, čemu sem sajasto plahto nosil jaz in čemu je žlahno mi suknjo nosil berač Matevž. Od sajaste plahte mi je posvinjana še vsa druga obleka. In ne vem, zakaj sem pravzaprav temu falotu, beraču Matevžu, še cel grož dal, ubogaj me. Lahko. Butalski župan gre za botra. Ono leto je bila berma v tepancah, pa so hočeš nočeš morali tudi butalci tjaj kaj svojimi bermanci. Za botra je bil tudi butalski župan. Ko je prišel svečani dan, je dal zapreči koš. V butalah vse prevažajo v košu. Gnojno nivo, vino iz Hrvaškega in birmance k birmi. In sta sedla v koš župan in poleg njega birmanec. Vzad v mrvi pa je gnezdila koklja, tudi je ni bilo ne videti, ne slišati. Priškripljajo v tepance, zapeljajo pred cerkev, prav tedaj pa začnejo pokati možnari. Župan je bil izkušen možak. Vedel je, kaj je to in se ni prestrašil. Prestrašil pa se je birmanček in je v znak zvrnil v mrvo. Prestrašila se je tudi kokla in je vzletela iz koša na cerkveni prak in se zakregala: ko, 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 ko. Tepančani, koder morejo, zavidejo butalce, pa so se muzali in pozdravili župana. Lepo, lepo, gospod župan, ali ste koklo pripeljali k birmi? Kako so butalci peljali vino? Županova hči je bila na oklicih in so pripravljali ženitovanje, kakršnega še ni bilo pod domačim zvonom. Koruzne moke so imeli pripravljene nič kakšne in nič koliko, in boba in svinjskega mesa in medu in žafrana. Le vina je bilo še treba nakupiti na Hrvaškem. Pa je starešina z drugovi zapregal koš, naložili so sod in so se peljali na hrvaško stran. Toda Hrvaška je čuda od rok. V enem dnevu ne prideš tja, pa naj ti vola gresta, kar po vseh štirih. Pa je butalce na poti zajela noč in so ugibali, kje in kako
bi prenočili, da ne bi preslabo in ne bo predrago, je dejal starešina. Joj, v Butalah doma imamo postelje, vsak svojo. V Butalah nas ne bi stala noč nevinarja. Dajmo, obrnimo v Butale. V Butalah prenočimo, jutri pa potujemo naprej. Tako so storili. In so storili tako tudi drugi dan in tretji dan takisto. In so spali prav dobro in brez stroškov. Le na Hrvaško niso prišli, ne drugi dan, ne tretji. Ta reč se jim je zdela sitna in so se četrti večer posvetovali in so sklenili, da vendar ni drugače, nego bodo prenočili kar tukaj v tej vasi. Bolo naj ostanata kar vprežena, jutri pa bodo drinili naprej. V tisti vasi so bili že čuli o Butalcih. In ko so butalski možje spali, so jim voz z volmi obrnili. Drugo jutro na vse zgodaj so se starešine in drugovi zopet skobacali v koš in bistro odškripali po cesti. Vozili so se in vozili ves dan in so dejali: "Šentano se vleče pot na Hrvaško, kdo bi si mislil?" Šele ko se je zvečerilo, so se gledali zvonik in so bili veseli, da so dospeli na Hrvaško in so dejali: "Lepi imajo Hrvatje stop, podoben je našemu, tako lep pa vendar le ni, kakor ga imamo v Butalah." Pa se niso malo čudili, ko jih je sprejel butalski župan in se je zbralo okoli njih veselno butalsko mesto in so jih vsi spraševali, kakšno je hrvaško vino in po čem. Županova hči vre mleko. Ko se je umožila županova hči, tri koše je imela bališa. Pameti pa toliko, koliko je bilo zanjo prostora v glavi. Hvala Bogu je tudi imela usta, da je lahko včasih kako pametno dala od sebe. Sicer bi bila pamet glavo še raznesla. Pa se je koj prvo jutro izkazala na novem domu, kakšna da je gospodinja. Je mož naročil, naj zavre mleko za zajtrk. Ubogala je, nalila mleko v lonec in ga pristavila k ognju. In je gledala in je bilo všeč, kako je mleko pričelo vreti in je naraščalo in je naraslo do vrha lonca. Že se je pripravljalo, da prekipi. Pa se je začudila in plosknila z rokami. Nak, kakšen je v tej hiši blagoslov, še po en lonec moram, ako Bog da, oba bosta polna. Stopila je po lonec in ga prinesla, pa je tedaj mleko na ognišu že prekipelo in je žalostno zastokala, bistra gospodinja. Joj mene, kolikšna škoda, kar ob dva lonca mleka smo. To se je zgodilo tiste dni, ko je bil štacunarjev poba iz Tepanc skoraj videl volka. V gozdu je bil plezal za vevaricami in so se mu strgale hlače, pa se je prijokal domov, da je skoraj videl volka. Volka, ti ubogi fantek! In mu nista ne oče, ne mati zamerila strganih hlač. Strgane hlače niso najhujše zlo, kar ti jih lahko napravi volk, krvoločna zver. Glas o tem volku se je jadrno raznesel po vsej tepanski občini in se niti ni ustavil ob njenih mejah, nego je segel preko občinskih mej noter v Butale in so Butalci zavideli tepančanom volka, ki ga je bil skoraj videl štacunarjev smrkavec v smrkavih Tepancah. Pa je bil potem butalski policaj oni, ki mu je bilo namenjeno, da reši butalsko čast. Zgodilo se je namreč, in mu je nanesla sreča, da je videl medveda. O, medved je čisto nekaj drugega, nego volk, kaj pa mislite? V hosti ga je videl, v Butalski, in ga je bil videl izpod krma na svoje lastne zaprisežene oči.
Bil pa je policaj v kosti in je izpod grma prežal zato, da jame grozanskega razbojnika Cefizlja, kajti se je bil grozanski ta razbojnik brez strahu in brez sramu zopet pritepel v butale, da pozdravi policaja in da si kupi par koruznih hlebčkov. Nikjer na svetu ne dobiš boljših. Cefizel pa je bil zvit, butalski policaj še bolj. In se je butalski policaj zato umaknil Cefizlju hosto pod grm in je dejal: če bo tot pod tem grmom mimo pripeljala Cefizlja nesrečna pot, ne bo zan nobene milosti. Seboj pa imel težko sulico ali hlebardo. Nič dobrega ni obetala Cefizlju. Pa ni bil Cefizel svoj živ dan hodil po oni hosti, niti ni on je dan imel kaj iskati onde. In kakor je policaj napenjal oči, Cefizlja ni uzr ne lasu njegovega, ne nohta, niti ne sence njegovega lasu ali nohta. Pač pa je iznenada zagledal medveda. Kakor strela je šinila Marcina mimo, pa je policaju zatrepetalo srce globoko noter v škornje. Vnet je za butalski blagor. Medved je strahovita pošast. Nič koliko strahovitejša od onega volka tepanskega smrkavca. Hujši je od potresa in ga ni bil dosihmal še nihče videl v butalah. Toda je bil medved. Volk ni bil. Volka so imeli tepančani, a ko so ga imeli, naj ga imajo. Bog jim ga blagoslovi. Tole v butalski hosti pa je bil medved, kajti bil je kosmat kakor mrcina, krvoločno in v divjih skokih se je poganjal za zajcem in ni bilo sploh nobenega vzroka, zakaj ta medved ne bi bil medved. S previdnim korakom in po varnih stezah se je policaj vrnil v butale in mu je v junaških prsih tako na glas tolklo srce, da mu ni bilo treba bobna. Pa je brez bobna razbobnal po vseh butalah medved kosmatin, da je v občinski hosti. Krvoločen, da je. Za pol vatla mu jezik visi iz žrela, v nevarnosti, da so črede in otroci in ženske in ljudje. Vse bo raztrgal in pogoltnil. Strahovita ta novica je po konci spravila vse butale. Jadrno so se oborožili in so hrabro dejali: kje je župan? In je bil župan junak in je dal klicati, da je medvedu prepovedana butalska hosta in ne le hosta, nego vsa občina. In kdor zaloti medveda živega ali mrtvega, ga lahko pri tej priči ubije in bodo dobili za njegovo glavo lepo darilo. Iz občinskega hranilnika 3 tolarje ali kolikor bo notri. Ta oklic je zanetil koraj že v vseh butalskih prsih. Zanetil pa je tudi v tepanskih. Dejali so tepančani: krasna prilika se nam ponuja. Dajmo, požrimo butalce medveda in 3 tolarje. Ali se bodo jezili? Pa se je od obeh strani pričel srdit lov na medveda kosmatina. Pokalo je kakor na sodni dan in je marsikaj kosmatega padlo v ognju pušk. Najsrditeje pa je pokalo ondi, ker so kup trčili butalski lovci in tepanski. Lov ni bil nikakor ne brez uspeha. Posrečilo se je in je prav sredi ceste zadeta obležala mrcina. Pol vatla jezika je mahalo iz žrela. Butalci so vriskali: naša je zmaga, mi smo ga zadeli. Tepančani so kričali: naša je in naši so obljubljeni 3 tolari, naše puške so ga ustrelile. In so bili hitro v laseh.
pa je stala sredi med Butalami in Tepeljčani velika hiša. Greščina, so ji dejali. Pa je prišel graščak gledat, kaj se godi, in je zarohnel in se zakregal, kateri tepec mu je ustrelil psa. Je bil oni medved, mrcina, kosmata, graščaku pes. Pa so Butalci dejali. Mi ga nismo, Tepeljčani so ga. Naše puške so nabasene samo z listjem. Bog nas varuj nesreče. Tepeljčani pa so dejali. Butalci so ga, Butalci. Mi sploh nimamo pušk, ampak samo pihalnike. In je bil potem butalski župan prav vesel, da mu ni bilo treba načeti občinskega hranilnika in plačati iz njega 3 tolarje. Kdo ve, ali je bilo toliko notri ali ne. O dedcu, babi in svinji, o cefizlju in policaj. Je stala kraj Butal Kajža, notri so živeli dedec, baba in svinja in so se prav lepo razumeli med seboj. Pa ko je svinja bila že dosti debela, sta jo baba in dedec zaklala, da se gosposko z njo pogostita. Nista imela vinic, zato sta šla in stopila po svetu, da si pri gosposkih ljudeh izposodita vinice. Gresta, spotoma naletita na grozanskega razbojnika Cefizlja. Imela pa sta dobro vest in kdor imaš dobro vest, nikogar se ne boj. Pa se tudi dedec in baba nista ustrašila razbojnika, nego se je baba zadrla na nj. Grdovš grdi, da ti ne bi padlo v glavo in bi šel k nama in ukradel zaklano svinjo, ko bova z doma. Odgovori Cefizelj. Ne poznam vaju, ne vem, kje je vajna kočura, pa mi tudi ni mar. Se zakrega dedec. Da veš, najna kočura ni kočura, nego je hiša, vrata ima in okna. In kar prva je, preden prineš v Butale. Od pota stoji malo kraj, to pa nalašč, da s ceste ne mika takih plašarjev, kakršen si ti, odgovori Cefizelj. Modra sta, vama sam že v krst ne bi bil kos. Ne mara sta jo celo zaklenila vajno hišo, preden sta šla z doma. Pa reče baba, zaklenila, zaklenila in ne boš našel ključa, rokoma v grdi, ker sva ga skrila pod okno. Jima voščice Fizel srečno pot in so šli vsak na svojo stran. Cefizl je bil namenjen Butale, da pozdravi policaja, pa je mimo grede krenil k kočuri, ki ni bila kočura, nego hiša, in je stala bolj v kraj, da ne bi z ceste vabila plajšarjev in je bila trdno zaklenjena. Ključ pa je ležal na okno. Cefizl je ključ vzel in pohlevno odklenil vrata, lepo čedno je pograbil meso, ga vrgel čez rame in hajdi v Butale. V Butalah se je postavil policaju pod nos. Ga ustavi policaj. Hop, Cefizl, ali te imam? Koga si spet umoril in ga neseš v krvavi rjuhi tej? Se je prestrašil Cefizl, da so mu kar zapeli zobje, šklef, šklef. Dejal je, jaz nisem nikogar zaklal, jaz ne. Spustil je krvavo rjuho z mesom na tla in zbežal v gost. Policaj si je mislil, tale v rjuhi mi ne uide. Cefizl pa mi je ušel, hvala Bogu. Za krvavo sledjo bom šel, videli bomo, kaj da bom videl. Stopal je za sledjo in ga je sled peljala k koči. Dedec in baba sta bila kmalu dobila, kar sta si želela. V prvi graščini so jima dali držaj vilic brez rogljev, v drugi graščini roglje brez držaja. Čisto blažena sta se vračala domov, da se gosposko pogostita. Prideta k koči. Holaj, vrata na stežaj odprta. Svinskega mesa nikjer, pač pa vse črno muh. Zacvili baba. O, požrešnost, požrešna, glej jih, muhe,
Vse meso so požrle, s kostmi vred. Deca je popadla jeza. Kar ubil jih bom. Zgrabil je tolkač in je z njim mlatil po muhah. Pa ko je velika muha sedla babi na nos, je zakričal. Muha, na vampu se ti pozna, ti si največ požrla. In je lopnil po muhi na nosu. Muha je ušla, baba je zavpila. Ubijalec, takšne imaš namene. In je planila po decu. Tedaj je vstopil policaj. Hop, je dejal in porinil me svojo sulico. Sem kaj pelje prelita kri. Eden je bil že zaklan, kdokoli še drugega. Ker se mu ni nobeden branil, ne dedec, ne baba, je vklenil oba in ju je hrabro gnal k mrliču sredi ceste za vitem varjuho. Vpričo mrliča naj pride resnica na dan. Pa sta se vklenili dedec in baba silno razveselila mrliča in so butale kar odmevale od vse splošne glorije policaju, ki je bil babi in decu rešil zaklano svinjo. Butalcem se je obetala dobra letina. Na njivi je stala turščica, mogočna je bila kakor hrastova gošča, na steblih pa so se rumenili storži, vsak storž je bil za dva. Zadovoljno so kimali butalci. Znamo pa znamo. In so dobro dostavili, da nam le toča ne bi prišla nad koruzo ali medved, ali pa skušnjava. Tudi skušnjava je grdo škodljiva stvar. Pa je bil vroč dan in je zapazil čuvaj. Koruza se čudno giblje, zdaj v teh vrveh, zdaj v onih, nekaj se motovili v koruzi. Stopil je in sklical može. Možje so bistro gledali, majali so košate glave in je dejal župan. Toča to ni, medved tudi ne. Toča in medveda čutiš in vidiš drugače. Nekaj pa je vendarle in nam lahko prinese neizmerno škodo. Možje, kaj vam pravim? To je skušnjava. Ne vidiš je, ne čutiš je, potem pa je prepozno. Čuvaj, nič ne odlašaj, odpri bukve, ki se jim pravi kolomon in prični litanije. Čuvaj je prišel, vsi so mu odgovarjali in je šlo pobožno mrmranje po možeh. Mimo je prišel popotni človek iz drugega kraja. Videl je in je postal. Postal je, poslušal in gledal. In ko je razumel, je z dlanjo udaril ob dlan in zakričal. Hej, hej! Pa je skoruze švignil zajec in jo obrisal proti gozdu. Možje so zijali, potem so se zahvalili popotnemu človeku in so dejali. Pošast! Kdo bi si mislil, da je za tako reč, hej, hej, boljši kakor našega čuvaja Kolomon in litanije? V butalah imajo bistre rokodelce. Je botr srečal botra z gorjačo v roki in težko torbo na rami in ga vprašal. Kam pa kam, botr dideldač? Mu odgovori botr dideldač. Ej, sem pa tja, malo po svetu grem, čevljarit. Se začudi oni. Kaj, ali znaš? Nisem te še videl, da bi kdaj vlekel dreto. Sem odreže botr dideldač. Če ne znam, sem pa tja, bom pa druge učil. Pa ni doživel botr dideldač posebnih časti po svetu svojo mojstrijo, sem pa tja. Nego se kmalo vrnil z gorjačo v roki in prazno torbo na rami. Ta mojster je imel sina. Tudi sin bi bil skoraj postal nezaslišan mojster in mu ni dosti manjkalo. In je bila historija ta. Ime je bilo sinu Maca in so mu rekli Štremlasti. In se mu je od vseh rokodelcev zdel najbolj postaven kovač. Tepančani se ponašajo s kovačem, ob cesti dela vpričo sto oči in iskre švigajo okoli njega in daleč naokoli se mu sliši oblast okladivo.
pa je dejal Naca štremljasti očetu Dideldaču, da bi šel in se učil za kovača, če bi se kot našel mojster, da ne bo prehud. Oče mu je rad poslušal to besedo in je dejal: pameten si, moj sinko, sem in tja. K bratu svoje matere bo šel. Ujec se mu pravi. In ni daleč od tot. 3 ure hoda. Ta je kovač, kar se pravi dober kovač, in te mu bom priporočil, sem in tja. Pa mu lahko tudi dam kak tolar, da te ne bo učil za ston. In se je oče Dideldač resnično zmenil z mojstrom ujcem tako, da bo sin samo gledal, kako delajo drugi. Učile se mu bodo oči, pa bodo znale roke in ne bodo kaj trpele. Tako je Naca štremnasti študiral kovaštvo in so mu potekla leta. Butalci so že šteli dneve, kdaj dobe svojega mojstra kovača. Oče Dideldač pa je pričel pripravljati kovačnico, lepo ob cesti, da bo stala, sem in tja, kraj butal in pod klancem, da bo voznikom pri rokah. Pa je prišel dan in se je Naca štremljasti vrnil v butale. In je imel na veliki poli pismo in pečat, da se je resnično 3 leta učil kovaštva. Vesolne butale so se zbrale okoli kovačnice, da bodo videle, kako bo domače seme sebi vprit in butalam v ponos opravljalo imenitno kovaško rokodelstvo. Pa se je pričel Naca štremljasti sukati okoli nakla, v eno roko je dobil klešče, s kleščemi je prijel železo, v drugi je vihtel kladivo, kakor so se mu bile naučile oči in je pogumno razbijal po železu in mimo železa tudi. Butalski možje so spoštljivo zijali in se čudili in so vprašali: mojster Naca, kaj bo to? Mojster Naca je imel prvikrat klešče v rokah in kladivo. Oboje je bilo težko in je čutil, da mu kladivo in klešče po svoji volji obračata roki. In je dejal: pokazalo se bo, kar bo. Če bo špičasto, bodo vile, če bo široko, bo lopata. Pa so možje še bolj zijali, kaka mojstrovina se bo razodela izpod rok mladega mojstra. Ta pa je potil mrzel pot, železo se mu ni maralo vreči ne po vilah, ne po lopati. Roka mu je pešala, iskre so ga pikale, še bolj ga je bilo sram, pa je ročno skočil iz kovačnice in železo vrgel v grm. V grmu je ležal volk. Oplazilo ga je vroče železo, zatulil je in zbežal v gozd. Pa so se prestrašili butalci in so mislili, volk da je postal iz železa, in so dejali: nak, volkovi niso koristna žival, mi butalci jih pobijamo. Ti pa, da nam bi jih ponovno koval, ne boš. Če ste kovači taki, rajši ne maramo kovača v butale. In so mu zaprli kovačnico. Butalski gasilci, butale, o butale, butale so silno znamenite. Butale imajo vse in vse imenitnejše, kakor drugod. Pa imajo tudi gasilce in so ti gasilci nezaslišano bolj imenitni od gasilcev drugod in zlasti od onih gasilcev, ki jih rede Tepančani. Da, Tepančani. S Tepančani se od pamti ve, kako sejo butalci zaradi znamenitosti in Bog ne daj, da bi Tepančani kaj imeli, butalci pa ne. In ko so v Tepancah imeli kolero, niso butalci prej dali miru, nego da so dobili takisto in še črne koze povrhu. To njih slavo še danes očitno razodeva znamenje ob mlaki sredi vasi, ker imajo svoje vajeno shajališče gosi na race prostranih butal znamenite vasi imenovane mesto.
Pa se je zgodilo in so imeli tepanski gasilci postavnega načelnika, ki je vedel, kaj se spodobi in si je nabavil prekrasen gasilski meč s pozlačenim ročajem, da je bil zgled in ponos ne le gasilski četi, nego tudi vesolni fari tepanski. Holaj, komaj so to zvedeli, Butalci že so dejali. Mi tudi. In so sklenili in so nabavili svojemu načelniku takisto meč. Kaj meč? Dva meča. Naj nosi ob vsakem bedru svojega. Resnično so jo nabavili in jo je nosil in je bil v sijaju obeh mečev postaven ničkoliko. Ni dosti manjkalo, pa bi se bil pri procesiji še župnik umaknil kar izpod neba. Kajti so gasilci v nemajhen kras tudi vsem butalskim procesijam in ne le procesijam, nego vsemu, lahko bi rekel, duhovnemu življenju in napredku in sploh, kar ga je v Butalah. V primeru z njim so tepanski gasilci prava figa. Naprimer, gasilska tombola v Butalah. Prekrasne je imela dobitke. Tepančanom so se kar sline cedile po njih in je bila prva tombola vsakikrat sijajna svinja, tako zavaljena, komaj da so se ji noge poznale iz obilnega špeha. Vsako leto taka svinja niso bile mače solze. Pa jo je vsako leto za tombolo podaril butalski župan, čast mu in spoštovanje. In je bilo potem takem le pravično, da je vsakikrat prvo tombolo zadela gospa županja. Pa je bila tombola ne le glede svinje urejena pošteno in pravično, nego je vsako darilo, ki ga je naklonil katerikoli mož, zadela njegova žena, kar je bilo zelo koristno. Drugod so radi umazani pri darilih za tombolo. V Butalah pa ni nikdo skoparil in še tekmovali so, kdo bo več dal. Kajti je vsak vedel, da dobi svoje nazaj. Postavil se je pa le. Taki so bili butalski gasilci, pa kadar je počastila Butale se svojo navzočnostjo kaka visoka glava. Visokim glavam pravijo v Butalah vraki. In je prišel med nekak crkveni ali posvetni vrak. Vedno in posod so bili gasilci prvi. Načelnik z mečem ob vsakem bedru, vsi gasilci v zlatih portah. Zlate porte so imeli oni v tepancah. Tudi to, da butalski gasilci so se poleg port ponašali vsak tudi še z medaljo. Niso drage te medalje, posebno, če jih kupiš ducat skupaj. Učinek teh medalj pa je nezaslišan. Ne, koliko se tiče požarov, s požari se v Butalah sploh nismo pečali. Pač pa, kolikor se tiče prakov, ki se niso mogli prečuditi obilnim zaslugam, ki so jih razodevale te medalje. Prvi butalski gasilci so imeli tudi svojega patrona, seveda so ga imeli. Tuda, v njej bilo ime sveti Florijan. Florijan je jako kmetsko ime, dobro za one v tepancah. Njegom je čuna prelepo slovansko ime Cvetoslav, kar je pravzaprav isto kot Florijan, pa je vendar drugače. Temu patronu je bila posvečena lična cerkvica na Gričku, je stala za Butalami. Daleč je bilo videti naokoli in je bila ta cerkev hkrati gasilski dom. Zvonik je bil zgrajen tako, da ni bil le zvonik, mesto zvona so imeli notri obešen koš, tako lepo resni pev, kako resnični zvon, tudi zato je bil cenejši. Služil pa je zvonik tudi še za sušenje cevi, kadar bodo namreč imeli cevi. Toda morajo najprej plačati načelnikova dva meča, potem pa pridejo na vrsto cevi in vse drugo. V oltar pa jim je bila naslikana priznana domača roka svetega Cvetoslava in je bil oblečen v tisto pogansko vojaško obleko z dragonsko čelado, kakor tepanski sveti Florijan. Krasil mu je marveč telo lični gasilski kroj s portami in z medaljo in ni imel golide v roke, ampak mu je služila brizgalnica. Naslikana ta brizgalnica je bila ta čas edina, ki so jo imeli v Butalah. Dejali so, da brizgalnica stane,
Ne mudi pa se za njo, so dejali, saj ne gori. God svojega patrona so praznovali vsako leto jako slavnostno. Dopoldne z golažem, popoldne z veselico. Ne, s tako veselico se tepenčani niso mogli ponašati, sploh tepenčani. Tepenčani so smešni, imeli so požar, kaj jim je zmanjkalo vode. Vode butalcem ni zmanjkalo nikoli in je ne bo. Prekrasno mlako imajo sredi svoje vasi imenovane mesto. Ne, vode ne. Take katastrofe so bile butale do sedaj srečno obvarovane. Pač pa, kar se tiče vina, vina jim je že zmanjkalo in to prav na lanski veselici svetega Svetoslava. Take so pač gasilske veselice v butalah. Pa se je to zaradi vina zgodilo lani. Letos se ne bo zgodilo, enako Bog da, nikoli več. Ko je letos prišel praznik svetega Cvetoslava, so bili pripravljeni, kratko rečeno na vse. Lanska katastrofa jim je bila v živ pouk. Letos so bili pripravljeni dobro. Dobro so bili pripravljeni in na kakršnokoli tudi na najelementarnejšo žejo. Letošnja slavnost se je razvijala jako krasno. S šaljivo pošto in korijandoli in ameriškim zaporom in srečolovom in vsplesplošnim razpoloženjem. Pa je bilo okoli 7:00 zvečer, ko je gospod načelnik razigrano naročil še en bokal s pristavkom, da tudi po tem bokalu še ne bodo šli. Korajžno si je pomaknil čelado nad desno uho, se udaril po kolenih in zadovoljno vzkliknil: "Hardun se imamo da!" Pa mu je beseda v sredi nehala in mu je iz grla nepričakovano prikipela druga in drugačna. "Gori, gori!" je zakričal in že mu je bilo v rokah gasilsko trobilo in je zapel svoj pretresljivi ta-ta, ta-ta, kaj ti je gorelo. Cerkev svetega Svetislava na Gričku je gorela. Velik okrogli plamen je objemal leseni stolp in cerkveno streho. Kdaj se je spoznalo, kaj je gasilska disciplina in strumnost in neustrašenost v butalah? Komu se je oglasil načelnik, že je koj za njim enodušno zatrobila vsa ostala vrla četa. Ta-da-da-da, ta-da-da-da. In je kričala, da gori in so imeli nekateri v ustih še vino in niso imeli časa, da ga požro ali da ga izpljunejo. Nego so zatrobili in zakričali kar iz polnih ust. To ni bilo prid zlatim portam in medaljam, enemu se je celo zaletelo in bi se bil skoraj zadušil. Imenitno je bilo, spodbudno, naravno spretresljivo in vsekakor vredno staroslavnih butal. In so trobili in kričali tako junaško in ustrajno, da so jih slišali notri v tepance. Tepančani so čuli, kako neusmiljeno kriče v butalah in trobijo na pomoč. Pa so pozabili na staro nasprostva. Dejali so: "Butalci imajo ogen in grlo in trobila tudi, brizgalnice pa nimajo. Pojdimo jim na pomoč." Upregli so se v svojo brizgalnico in so hiteli v butale, kje da imajo ogen. Ognja pa ni bilo. Ampak je le vzhajala luna baš iza cerkve svetega Cvetoslava in je bil njen svit od butalskega vina rdečkast in je obdajal stolp in streho. Ko so bili te pančane predirjale potne in upehane, je luna mogočno že plavala nad cerkvijo svetega Cvetoslava in njenim stolpom in tako se je zdelo, kakor da bi se muzala. Butalci pa so od vraga. Niso bili kaj hvaležni te pančanom za njihov dober namen. Piti so jim sicer dali, toda so se jim zraven posmehovali. "Ho, ho, te pančane, ali ste prišli v butale luno gasit? Ho, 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 ali v te pancah nimate lune, da bi jo gasili tam in ste morali nad njo semkaj? Ho, ho, te pančane, ho, ho." Pa tudi te pančani niso sedeli na jezikih in so dejali: "Imamo luno v tepanjcah, imamo jo, ampak je vaša v butalah dosti imenitnejša,
kakor je pri vas sploh imenitnejša vsaka reč. Butalci so se odnegdaj kosali Stepančani za stran modrosti. Pa je prihajal butalec iz vinograda. Košek je nesel na roki, v košku je bilo nekaj, pa je bilo pokrito z listjem, da se ni ločilo, kaj da je. Pa je srečo Tepančana. Ogovoril ga je, hej, Tepančan, leščerva modrosti baklo učenosti. Ugani in povej, kaj nesem v košku. Če uganeš, ti dam vse breskve, kar jih je notri. Je dejal Tepančan, breskve so. Se začudi butalec, če mi poveš, koliko jih imam v košku, ti jih dam vseh 60. Je dejal Tepančan, 60. Se začudi butalec, strela skrtačena, če mi uganeš in poveš še to, kako je ime moji ženi Katri, pa ti dam še ženo povrh, kar tvoja naj bo. Je odgovoril Tepančan, nak, nak, toliko pa le nisem naumen, da bi imel tvojo babo Katro, kar obdržijo in še svojih 60 breskev zraven nje. Butale so naraščale imenitno in imenitneje in jim do popolne imenitnosti ni manjkalo ničesar več, razen grba. Pa so sklenili, da naj bo in si nabavijo še grb. Modrovali so in moževali in slednjič četrti večer in v četrti krčmi uganili, da mora biti grb imeniten, kakor so imenitne butale. Zato, da mora v butalski grb najimenitnejša žival, kakor so kdaj čuli v njej, to je zmaj. Zmaj mora v grb, pa naj stane, kolikor hoče, inako ni drugače, lahko stane cel tolar, podkovan in zvrhan. Podkovan je butalski tolar takrat, kadar ga spremlja likov štirih bokalov. Zvrhan je, če je poleg pijače še kaj mesnega prigrizka. In so dejali, zmaj je najbolj imenitna žival, na oko in za besedo, pa tudi zato, ker je neznansko nevaren in bo grozo in strah sovražniku. Imeli so v butalah slikarja Čačko in je bil slikar za hiše in kapelice in ograje in obrtnike in sploh za vse. Pa so mu naročili, da naslika grb, v grbu pa da mora biti zmaj, naj stane, kolikor hoče, in ako ni drugače, lahko stane cel tolar, podkovan in zvrhan. Slikar Čačka je naročilo sprejel in obljubil in je resnično slikal in je bil silno zadovoljen s svojim delom, ko ga je končal. Vsak umetnik je zadovoljen, ako konča delo in prejme zaslužek in se mu mudi, kam se bo usedel in ga bo zapravil. Tem bolj je bil zadovoljen Čačka, ko mu je bil zaslužek, podkovan in zvrhan. Zadovoljni so bili z grbom tudi butalski možje. Strmeli so, kimali in hvalili, kako silno, da je podoben in da še niso videli zmaja, ki bi mu bil podoben tako. Slovesno so ga obesili na občinsko hišo in bili zelo ponosni. Dokler niso Tepančani zagnali glasu. Hoho! Butalci imajo grb, bika imajo v grbu. Butastega bika, hoho! Tepančani so nesramno zlobni, kadar morejo obesijo butalcem žalivko. Pa je bila žalivka to pod posebno nesramna, ker je bila resnična. Kajte, ko si butalci možje vnovič ogledali zmaja, se ni dalo tajiti, zmaj bil podoben biku. Seveda, butalcem ni bilo zameriti zmote, zmaja še niso videli nikdar nikjer, bikov pa vsak dan dovolj. Toda so butalci zamerili slikarju, sneli so grb in so šli, da zahtevajo vlačilo tolarja, podkovanega in zvrhanega.
Slikar Čačka je baš sedel v krčmi in ga je nekoliko imel. Ne preveč, ne premalo, nego ravno prav. Pa je bil silno ogorčen, ko je slišal zahtevo butalskih mož. S pestjo je udaril po mizi in izjavil, da mu je užaljena umetniška čast. Kdo, je dejal, je tisti, ki se drzne, da trdi in tudi dokaže, da zmaj v grbu ni pošteno naslikan in točno in še je zaklel. Živega zmaja postavite predne, pa se bo videlo, ali je podoben ali ni. Ako ne bo podoben, zaston vam naslikam drugega in ga bom posnel po življenju, kakršen bo, z vsemi parkli in kremplji in jeziki in rogovi in kocinami. Pa se zavežam in bom po vrhu naslikal zaston še vse tašče vesolnih butal in ne bo nobena hiša brez zmaja. Ta beseda je bila možata. Zvedeli so jo Tepančani in se rogali. Ho, ho, za zmaja v grbu bo v butale prišla županova tašča. Uvidel je butalski župan, da bo treba kaj ukreniti, pa je pozval policaja in mu strogo ukazal, odpre naj oči in pazi in ne odneha, dokler ne ujame zmaj. Ta zmaj bo za zgled služil in za vzoret slikarju Čačke, zato naj pazi, da bo ujel takega zmaja, ki bo zmaju resnično podoben. Tako je ukazal župan. Prejšnji grb z bikom pa so, kakor je že povedano, sneli in ga prodali mesarju, da mu je bil za obrtno znamenje nad mesnico in bi bil tudi mesar zadovoljen s tem, ako ga ne bi včasih izpraševat prihajal kak Tepančan. Po čem da tukaj sekajo zmaje? Tepančanom sploh ne boš nikdar zavezal jezikov. Butalski policaj je torej imel odprte oči in je pazil in bil jako vnet. Njegova vnema ni poznala kraja in je staknil zdaj to reč, zdaj ono in jo privlekel slikarju Čački. Mar ni to zmaj? Ježa je privlekel in rak in rogač. In so se mu zdele nevarne živali, ki da bodo v strah in grozo sovražniku. Toda je bila slikarju umetniška čast še vedno užaljena in ni maral prepoznati ježa in raka in rogača, da so bolj podobni zmaju, kakor mu je bil podoben zmaj v prejšnjem grbu. In je celo odklonil kroto, ki jo je bil ujel policaj in jo zatožil, da strupino pluje okoli sebe. Blizu butal je hosta, v tisti hosti je strašil grozanski razbojnik Cefizel in se ni bal ne boga, ne butalskega policaja. Če le utegnil, je prihajal v butale in se postavil policaju pod nos. Dejal je policaj, prej da ne bo miru dal Cefizel, da jo bo izkupil. In je bila posebna zasluga policaja, da se dotedaj ni zgodilo, da bi jo Cefizel izkupil. Cefizljeva zasluga pa je bila, da je ni izkupil policaj. Kaj ti, je dejal Cefizel, za tem policajem bi prišel drugi, vsak drugi pa bi bil hujši. Čuje razbojnik Cefizel, s kakšno vnemo, da preži butalski policaj na zmaja in da koprne za zmajem vse butale in bo z njim ustreženo njihovi slavi in slovesu. Pa je stopil iz hoste v butalsko mesto.
Pa je Cefizel ponižno stopil ponjo in je ta čas policaj tiščal kapo in zmaja in čepel na tleh in je čepe zapel prvo uro. In se čudil Cefizlu, ki je da se mudi, in je pel drugo uro, in so ga bolela kolena, in je pel tretjo uro, in je klel Cefizlja. Neveličal se je čepenja in je dejal, ostati bom moral drugače, da bom več mogel. Previdno je segel pod kapo. Bilo je nekaj okroglega in mehkega in je pozabil zapeti četrto uro. Ker ne pel četrte ure, so se zdravili butalci, zakaj da policaj ne poje ur in so prišli in videli in čuli in glave staknili nad kapo. Zdaj se je policaj upal in je izpod kape privlekal, kar je imel v rokah okroglega in mehkega. Bila je konjska figa. Pa je bil slikar slednjič zadovoljen in je dejal, da bo v grb naslikal kapo in v kapi konjsko figo. Toda mu je župan plačal 2 tolarja, podkovana in zvrhana, da ni naslikal grba. Potem so zvedeli butalci, da drugod nekod že imajo zmaja v grbu. Ako bi se baš primerilo in bi imel ta zmaj mlade, lahko bi katerega odstopili v butale.